Spoštovani, vaše ekscelence, veleposlanik Republike Polske Krištof Kolenski, svetovalec veleposlaništva Lukas Papertni, predstavnica Mednarodnega kulturnega centra iz Krakova, dr. Monika Ridgier, dragi kolegici, kolegi, prijateljice, prijatelji. No, kot sem že uvodoma rekel, ta teden imamo to dvorano zelo zasedeno. Danes smo bolj, kako bi se reklo, v jeziku naših južnih Slovanov četica odabranih. Torej je zasedba malce v komornem sestavu, ampak toliko kvalitetnejšem. V dvorani si v zadnjem času, kot po tekočem traku, sledijo dogodki. Med njimi posvetijo pomembnih osebnostih ali dogodkih preteklosti, ki jih ne smemo pozabiti ali izgubiti iz obzorja, saj so nas zanamce zadolžili na takšen ali drugačen način. Ponosen sem, da je med temi tudi vse več posvetov, ki slovensko kulturno tradicijo povezujo širšo evropsko ali svetovno, ter tako na mesto nekdanjih razdvajanj, črtanja mej, kaj je kdo ustvaril, čega pa je katera dediščina, gradijo mostove med duhovnimi tradicijami različnih narodov. Naj navedem zgolj nekaj dogodkov iz zadnjega leta in še nekaj mesecev poleg od lanskega maja, ko smo pripravili simpozij 200-letnici Ljubljanskega kongresa, ki je tedaj majhno, nepomembno državno središče postavil v središče pozornosti svetovnega dogajanja. Lanskega oktobra sta na to sledila še posvet, ki je nakazal vezi slovenske in srbske arheologije, posvet o slovenskem tisku v Italiji, ki je pozornost usmeril na našo zahodno sosedo. Letos pa smo se na posvetu ob stoletnici Rada Lenčka, pionirja slovenistike v Združenih državah Amerike, dotaknili kulturnih stikov na čezatlantski ravni, na simpoziji ob 500-letnici Jurija Slatkonje, skladatelja, reformatorja Dunajske dvorne kapele, predhodnika zbora dunajskih dečkov in prvega dunajskega škofa, pa vezem z Dunajem oziroma severnimi sosedi, s katerimi smo dolgo živeli v skupni državi. Danes bomo poleg osebnosti, ki je posvet posvečen, torej Vojislavu Letu, pogledovali predvsem k slovensko-poljskim kulturnim stikom. Mole je vsekakor bil kulturni posrednik, morda tudi oznaka kulturni ambasador ne bi bila odveč med slovenskim in poljskim svetom. Za kakšno drugačno osebnost bi marsikdo ocenil, da je bil razpet med Ljubljano in Krakovom, a bi bila za Moleta primernejša ocena, da je tkal vezi med mesti, v katerih je služboval in v katerih je zapustil močan vtis. Vsekakor je prav, da se spomin na Moleta ohranja v različnih kulturnih prostorih, še posebej tudi v domovanju slovenske matice. Bil je njen hišni avtor. Prvi prispevek za njo pa je napisal ravno v letu, ki ga je tedanji predsednik slovenske matice dr. Fran Ilešič označil za začetek sistematičnejšega načrtovanja prevodov iz svetovne književnosti z nasloditvijo na slovanski svet. Citiram. Dočim se je dosle le čakalo, kaj da nam kdo prevede in ponudi, smo tedaj stopili v zvezo s poznavatelji zlasti poljske, češke in srbske književnosti, ter se pri tem ozirali zlasti na leposlovno prozo. Konec navedbe je zapisal predsednik Ilešič v predsednikovem poročilu za leto 1909-10. Zastopniki slovenske matice so se leta 1909 udeležili proslave ob stoletnici Julija Slovatskega v Krakovu. Da pa ne bi ostalo zgolj pri pasivni udeležbi, so sklenili, da se pomembnega poljskega pesnika spomnijo tudi z daljšim zapisom. Kdo bi bil primernejši za tako nalogo kot študent, ki je nedolgo pred tem prebil študijsko leto v Krakovu, spoznaval poljsko književnost in za poljsko revijo napisal članek o slovenski literaturi. Ob stoletnici Julija Slovatskega, je naslov, kakor so tedaj še v maniri popolnega Slovenije na tujih imen zapisali ime Juljuša Slovatskega, je prvi spis, ki ga je Vojislav Mole objavil pri slovenski matici.
in sicer v 16. zvezku knezove knjižnice, ki je prišel leta 1909. Ob prvi podrobnejši predstavitvi slovatskega Slovencem je zapisal, navajam. Sodobniki ga niso priznavali in umeli, sam Mickiewicz ga ni vedel prav ceniti. Šele mlada in moderna Poljska je spoznala v njem duha, ki ni nič manjši od Mickiewiczevega in spoznala v njem svojega velikega predhodnika. Konec navedka. Že Monetova prva objava pri slovenski matici je tako sodila v sklop poljsko-slovenskega kulturnega posredništva. Pri slovenski matici je kasneje v letih 1941, 1957 in 1965 izdal tudi tri monografije z umetnostno-zgodovinsko tematiko, ki bodo verjetno kasneje podrobno predstavljene in se pri tem sploh ne mislim zadrževati. Prvo je ponudil v objavo potem, ko se je leta 1939 umaknil iz Krakova v Ljubljano in je bila prevod poljskega izvernika, katerega je izidje preprečila okupacija Poljske. Izdajo pri najstarejšem slovenskem znanstvenem in kulturnem društvu mu je svetoval prijatelj in kolega Frances Tele, prepričan, da bo slovenska matica rada izdala vrhunsko znanstveno delo. A je vojna ujela Moreta tudi v Ljubljani, in knjiga je šla ravno v prvih dneh italijanske okupacije slovenske kulturne prestolnice. Kot krono svoje povezanosti s slovensko matico je leta 1970, tri leta pred njegovo smrtjo, ko je že stanoval pri hčerki v Oregonu na oni strani Atlantika, v zbirki Spomini in srečanja, kot peti zvedek išlo še delo iz knjige Spominov. Avtor je vpogled na prehojeno življenjsko pot, autorefleksija na kulturno delo in posredniško vlogo med kulturami, ki ga je opravil, med drugim tudi pa kot pravi poklon slovensko-poljskim kulturnim stikom. Ker preko voja Sava Moreta še dodatno povezuje Slovence in Poljake, je dejstvo, da veleposlaništvo Republike Poljske v Ljubljani domuje v hiši, v kateri je po preselitvi iz Krakova v Ljubljano stanoval Vojislav Male. Poljsko veleposlaništvo je to pred skoraj natanko letom dni obeležilo z odprtjem spominske plošče. Slavnostni govornik ob otvoritvi pa je bil prejšnji predsednik slovenske matice, akademik dr. Milček Komel. Za pozornost, ki jo je posvetil Moletu, kot izjemne osebnosti vzpostavljanja tesnejših poljsko-slovenskih kulturnih vezi, se moramo zahvaliti veleposlaniku Krištofu Olenskemu, ki ga kot zgodovinarja odkrivanje tovrstnih povezav še dodatno spodbuja krepitve vezi. Ena od njegovih pobud je bila tudi, da se Moletu poklonimo s posvetom. Zaradi znanih zdravstvenih razmer se je uresničitev ideje sicer nekoliko zavlekla, a danes smo le tudi pri tem koraku, ki ga ne bi mogli izvesti brez pomoči veleposlaništva Republike Poljske v Ljubljani, za kar se gospodu veleposlaniku in njegovemu osebju iskreno zahvaljujem. Sedaj pa vaša ekscelenca, dr. Krištofa Olenskega, veleposlanika Republike Poljske, prosim, da še sam stopi za govornički odel in govori prisotni. Szanowny Panie Prezesie Słoweńskiej Matycy, Szanowni Państwo Akademicy, drodzy uczestnicy naszej konferencji. Wojislaw Mole to postać, która łączy Polskę i Słowenię w sposób najpełniejszy. Skupia bowiem w sobie nie tylko los człowieka symbolizującego początki XX wieku, próbującego ratować kulturę przed barbarzyństwem dwudziestowiecznych totalitaryzmów, ale także pokazuje, w jaki sposób słowiańska tożsamość może łączyć dwa społeczeństwa, dwie kultury. Wywodząca się bowiem z jednego korzenia kultury polska i słowiańska i słoweńska w XX wieku były przecież dość odległe ze względu na tysiącletnie osobne dzieje oraz różne otoczenie etniczne i społeczne. Profesor Wojislaw Mole potrafił to nie tylko zrozumieć, ale i twórczo rozwinąć. Owocem tego było stworzenie przez niego oraz jego przyjaciół słoweńskich i polskich solidnego mostu kulturalnego, a także po prostu ludzkiego między Polską i Słowenią, Krakowem i Lublanem, Słowianami południowymi i północnymi. Most ten funkcjonował szczególnie w latach 30.
kiedy to wymiana kulturalna między naszymi krajami stała się niezwykle żywa i intensywna. W godzinie próby, w chwili napaści Niemiec i sowieckiej Rosji na Polskę we wrześniu 1939 roku, zaowocowało to olbrzymią pomocą i wsparciem Słoweńców dla uciekinierów wojennych z kraju poddanego brutalnej agresji. Profesor Mollet był jednym z głównych organizatorów tej pomocy. Pamięć o tym szczególnie teraz, w chwili barbarzyńskiego ataku Rosji na Ukrainę, nabiera istotnego znaczenia. Stojąc przed gronem tak wyśmienitych znawców życia i dzieła profesora Wojciecha Mollet, wielkiego słoweńskiego i polskiego badacza i teoretyka historii sztuki słowiańskiej, intelektualnego filaru bizantynistyki krakowskiej i lublańskiej, wyrafinowanego intelektualisty, pisarza i poety, nie śmiem, naprawdę nie śmiem rozwodzić się nad tą wybitną postacią. Czekam na opowieści i wyniki badań znawców. Mamy bowiem do czynienia nie tylko z wielkim naukowcem, ale i wielkim człowiekiem, gigantem naukowym i moralnym, symbolem europejskiego intelektualisty chrześcijańskiego, żonatego z Żydówką, który stojąc w obliczu próby, jaką była konieczność stawienia czoła nazizmowi i faszyzmowi, podjął cichą walkę w obronie godności ludzkiej. To on stał za wielką akcją obrony i ratowania swoich kolegów, profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Górniczo-Hutniczej, brutalnie i bezpodstawnie zaaresztowanych przez Niemców w listopadzie 1939 roku, zesłanych do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen w ramach akcji Sonderaktion Krakow. Z inspiracji słoweńskich kolegów akademików profesora Mollet, Jugosłowiańska Akademia Nauk podjęła akcję protestacyjną, wciągając w nią resztę Europy. Historia bogatego życia Wojciecha Mollet wymaga szerokiego upowszechnienia, nie tylko wśród studentów i badaczy. Symbolizuje on bowiem między innymi także zapomnianą historię ratowania przez wspaniałą grupę słoweńskich intelektualistów, wśród których trzeba wymienić Franca Stele, Rudolfa Mollet, znakomitego tłumacza Sienkiewicza czy Tine Debeljak, obywateli polskich żydowskiego pochodzenia. Ta nieznana zupełnie historia oporu przeciw Holokaustowi, w którym Wojciech Mollet odgrywał jedną z czołowych ról, czeka na swoich badaczy. Mam nadzieję, że dzisiejsza konferencja stanie się inspiracją również do wyjaśnienia tego ważnego fragmentu wspólnych dziejów Polaków i Słoweńców. W tym roku Słowenia obchodzi rocznicę 150-lecia urodzin Jerzego Plecznika. Pamiętamy o nim, bo jest obecny wszędzie, a jego dzieło pozostaje trwałe. Stał się symbolem Słowenii. W grudniu przyszłego roku mija 50. rocznica śmierci Wojciecha Mollet. Nie pozostawił po sobie budynków oraz dzieł sztuki użytkowej. Pozostawił jednak trwałą spuściznę intelektualną, niezwykłe świadectwo czasu swojego życia oraz wielkie przesłanie moralne. Naszym obowiązkiem, zarówno Polaków, jak i Słoweńców, jest o nim pamiętać. Na zakończenie chciałbym bardzo podziękować panu prezesowi słoweńskiej Matycy, profesorowi Aleszowi Gawliciowi za olbrzymi wkład w przygotowanie tego kolokwium, a także wszystkim prelegentom, Słoweńcom i Polakom, za cały trud pracy nad spuścizną Wojciecha Mollet oraz wszystkim tym, którzy rozumieją wielkość i wagę tej postaci dla dziedzictwa naszych krajów i społeczeństw, ale także dla dziedzictwa europejskiego. Wreszcie chciałbym bardzo podziękować pani Ninie Kałczyć-Luik za jej olbrzymie zaangażowanie i rozumienie potrzeby pamięci o profesorze Mollet oraz więzach łączących Polaków i Słoweńców. Dziękuję bardzo. Kot je vidno iz vabila, bom moderator prvega dela sam, drugi del bomo te moderiral kolega Tone Smolej. Torej,
povsem preprosto, referenti bodo po vrsti prišli za mizo, predstavili svoje, razprava bo na koncu blokov skupna, tako da takrat se nam bodo pa pridružili po skupini vsi referentje. Torej, kot prvega, kot prvega bi torej najavil kolega Toneta Smoleja, njegov prispevek bo mladostna in študijska leta Vojislava Moreta. Tone Smolej je študiral primerjalno književnost in francoščino na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani in doktoriral leta 1997. Izpopolnjeval se je kot Herterjev štipendist na Dunaju in v letih 96-97 ter nekaj enomesečnih študijskih bivanjih na Poljskem in v Franciji. Leta 2003 je doktoriral na primerjalni književnosti, sedaj pa je redni profesor za primerjalno književnost in literarno teorijo na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Njegova zadnja dela, ali pa nasplošno dela, so seveda iz te percepcije francoske književnosti na slovenskem. Sodeloval je tudi pri slavnostnem zborniku ob stoletnici Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Če pa govorimo o sodelovanju s slovensko matico, pa je njegovo zadnje sodelovanje bilo lani na prireditvi ob 200-letnici Ljubljanskega kongresa, kjer pa je govoril o Kapodistriasu in slovenskem literarnem filohelenizmu. To je pač imel objavljeno v zborniku, ki je trenutno v pripravi in računam, da bo naslednji mesec prišel med bralce. Tone, hvala. Moje 20 minut, moram reči, da pred 10 minutami sem dopolnil 50 let. In Aleš, nekako ste rekli, da moram praznovati delovno in jaz sem da upoštevam to, da bom praznoval tole delovno v krogu seveda kolegov in seveda zelo sem vesel, da je tukaj tudi veleposlaništvo Republike Poljske, ker kot veste imam nekaj pra krvi Poljske in mi je to sploh posebno veselje. No, zdaj bi pa seveda začel, mislim, da si mi dal 5 minut več, ne? Ker imamo ena kolegica pač bolna. Tako da seveda bom zdaj predstavil ne mladostna leta, ampak študijska leta. Jeseni leta 1906 se je Vojislav Mole vpisal na Dunajsko filozofsko fakulteto, kjer je pri Vatroslavu Jagiču študiral slavistiko, pri Friedrichu Jodlu nemško klasično filozofijo, pri Maxu Dicu pa nemško in italijansko opero. V drugem semestru se je bolj usmeril v romanistiko, ki jo je tedaj predaval sloviti Wilhelm Mayer Lübke. Dunajsko pomlad tega semestra je v nekem pismu takole opisal, citiram: "Meni se sedaj zelo dopada na Dunaju, ko že vse zeleni in vršin šumi. V nedeljo sem bil v Tratru in gledal vozove, konje, Dunajčanke, in nič se mi ni hotelo nazaj na naše zelene griče." Konec citata. Naslednje leto je preživel kot enoletni vojaški prostovolec, nato pa se je jeseni 1908 upisal na Jagiellonsko univerzo v Krakovu. Medtem ko v svojih spominih omenja, da mu je megleno in hladno mesto sprvo zadalo dvom, če se je pravilno odločil, je v njegovi korespondenci tedanjega časa čutiti navdušenje nad univerzitetnim središčem, ki ima poleg 5 gimnazij in 4 realk še 3 ženske gimnazije in celo žensko visoko šolo. Na Jagiellonski univerzi je Mole želel nadaljevati študijem romanistike, ki pa je bila tu slabo zastopana. Po premisleku se je usmeril v zgodovino poljskega slovstva, kjer je vladal navednica grof Stanislav Tarnovski, nekdanji rektor in državni poslanec. V zvezi z njim Mole omenja anekdoto, ki mu jo je pozneje zaupil Jagič. Na neki obletnici sta on in Karl Krumbacher kot predstavnika Avstrijske oziroma Bavarske akademije opazovala Trnovskega, ki se je vsakemu delegatu drugače poklonil, citiram: Čim višji je bil delegat in inštitucija, ki jo je zastopal, ten globlji je bil njegov lastni poklon. In narobe,
Čim nižje je bila stopna delegata, tem slabša je bila njegova zahvala. Mestoma jo je bilo sploh težko opaziti. Konec citata. V zimskem semestru je Mole upisal pri tem profesorju zgodovino polske književnosti od 15. do 20. stoletja. Konzervativni profesor Karnovski je bil blesteč govornik, a celo renesančnemu geniju polskega pesništva Janu Kochanovskemu, tudi sjajnemu prevajalcu Davidu psalmov, ni mogel odpustiti, da je v svojih krednih izrazil nekaj, kar je zvenelo kakor dvom v pravičnost Božjo. Konec citata. Mole je bolj cenil Stanislava Lindakjeviča, pri katerem je upisal psevdo klasično liriko ter polsko književno 16. stoletja, nato pa še mlajše polske romantike in Mickiewicz, citiram. Bil je izborn poznavalec svoje stroke, odkrito je izražal svoje poglede, ne oziraje se na levo in ne na desno. Človek s širokim razgledom in živim smislom za humor ter brez nepotrebnega patosa. Konec citata. Poslušal pa je tudi predavanje o polski morfologiji Jana Vosa, a Schlebinger je zapisal, da ga bolj kot Vosovi praarjo-evropejskih nasovi zanima predavanje o Rafaelu in baroku. V zimskem semestru 1908-1909 je namreč pri profesorju Marjanu Sokolovskem upisal zgodovino umetnosti 16. in 17. stoletja. V naslednjem semestru je poslušal še zgodovino italijanske umetnosti v obdobju baroka, kar mu je menda popolnoma nadomestilo študij italijanistike. Sokolovski, citiram, postaven, visok in eleganten starejši gospod z lepo, dolgo belo brado in neločljivim monoklom, mož širokega evropskega obzorja je prvi postavil polsko umetnostno zgodovino na moderno, svetovno raven, v stvarnem in metodičnem pogledu. V enaki meri je osvetlil njeno problematiko starejših časov, kakor tudi novejših dob, ter je povezal s problematiko srednje in zahodne Evrope. Njegova predavanja o italijanski renesansi so bila vedno zanimiva in sem jih z veseljem obiskoval. Obenem pa sem uvidel, da so najboljša izpopolnitev tega, ki bi mi mogla nuditi predavanja o italijanski literaturi te dobe, še celo več, da brez njih pravzaprav ne bi mogel dobro razumeti dobe in stvariteljstva pesništva florentinskega Quattrocento. Med preostalimi profesori velja omeniti Marjana Djehovskega, pri katerem je opisal predmet francoski filozofski tokovi 19. stoletja. Čeprav ena najmarkantnejših oseb na univerzi ni mogel postati avstrijski profesor, ker je bil ruski državljan. Citiram Moleta, v svojem življenju menda nisem srečal drugega človeka tako širokih obzorij in tako visoke kulture. V njegovem lepem obrazu grškega filozofa iz 4. ali 5. stoletja naše ere je bilo nekaj takšnega, kar je moralo vsakogar fascinirati. Četudi se človek ni strinjal z njegovimi pogledi, so njegove besede vedno zbujale spoštovanje in silile razmišljanje. Konec citata. Zdedehovski je bil izraziti konzervativec in globoko veren kristjan, obenem pa prvovrsten poznavalec ruskega duhovnega in verskega življenja ter prepričan pripadnik pravoslavno-katoliške unije. Potoval je tudi na Hrvaško in obiskal Krk, staro središče glagolskega bogoslužja, kjer je tedaj škofoval Anton Mahnič. Škofa je v pogovorih označil za svojevrstnega človeka, ki pa se je rodil 600 let prepozno. Mahnič naj bi bil šokiran, ker se na Jagiellonski univerzi poučuje vsakačna filozofija in ne le skolastična Tomaža Akvinski. Pristne stike je navezal s Felixom Konečnim, kustosom Jagiellonske biblioteke, ki je mu letu sporočil, da v Krakov prihaja še en Slovenec. To je bil duhovnik Leopold Lenard. Medtem ko so Lenarda na Poljsko postali katoliški krogi, ki jim je bila ta dežela proti vtež Češki, je Mole zatrdil, da prihaja po lastni volji in s tem vzbudil gostiteljevo zadovoljstvo. Konečni je bil urednik vplivne revije Svijat Slovjanski, katere naloga je bila podajati poljski javnosti pravo, objektivno podobo tega, kar se dogaja v slovanskem svetu, v njegovem materialnem in duhovnem življenju.
Urednik je mu leta povabil, naj napiše članek o slovenskem slovstvu, ki ga je Aleš seveda že omenil, in res leta 1909 je v petem letniku revije Slovenski študent na desetih straneh objavil članek o slovenski literaturi, v katerem uvodoma opisuje zgodovino, ki je bila smutna, torej naša zgodovina, ki je bila smutna in nevesolna. Nadalje navaja kronanje karantanskih vojvod, turške upade in kmečke upore, natančno predstavi slovenski protestantizem in poudarja, da Primož Trubar ni bil literat, a je dal svojemu narodu evangelij. Pri tem pa se je instinktivno posluževal dolenjskega narečja, iz katerega se je razvil literarni jezik. Katoliška reakcija je uničila po moletu protestantske knjige in za 200 leti zavrgla razvoj slovenske književnosti. Valentin Vodnik je bil prvi pesnik, ki se je osvobodil pseudoklasicizma, saj je ustvarjal v narodnem duhu. Ker se slovenščine še ni učilo v šolah, je bilo treba genija, da bi v tem jeziku ustvaril nesmrtno poezijo, zato ima France Prešeren po moletu takšen pomen kot pri Poljakih Mickevič ali pri Rusi Puškin. Poleg romanc in balad je bil Prešeren mojster soneta, pri čemer se je vzoroval pri Petrarki. A šele mlajša generacija se je zavedala njegovega pomena, pri tem je pomembno vlogo igral zlasti Josip Stritar, ki je bil izrazito pod vplivom zahodnoevropskih tokov, zlasti Schopenhauerjevega pesimizma. Po mnenju Moleta je Stritar predvsem pomemben kot prvi slovenski kritik in estet. Romanopisac Josip Jurčič je ustvaril pod vplivom Scotta, Simon Jenko pa je slovenski Heine. Pomembna pesnika sta še Simon Gregorčič, ki ga je že prej omenil Mahnič obtožil brezpoštva, in Anton Aškerc, ki po Moletu občasno postaja nepoetični agitator svobodne misli. Natančno so opisani tudi pesniki moderne, zlasti Josip Murn, ki bi ga lahko imenovali za slovenskega pesnika kmetstva. Lirika moderne je dosegla po Moletu vrh z Zlatom Župančičem, ki je ustvaril pod vplivom francoskega simbolizma, njegova zadnja poezija pa spominja na Volta Whitmana. Ivan Cankar, ki da je na Poljskem še ne znan, je najpomembnejši slovenski prozaist. In zanimivo je, da je seveda kasneje, njegova kasnejša žena, prevedla v poljščino izbor Cankarjevih novel in Klapca Jerneja. Mole svoj pregled zaključi s katoliškimi pisci, med katerimi je najbolj nadaren Franc Aleški Finžgar, ki ustvarja pod vplivom Šenkeviča. Mole se je pozneje spominjal, da je članek uredniku in bralcem ugajal. Grajan pa je bil v domovini. No, že prej smo nekaj slišali o Franu Ilešiču, ki ima tamle, ki me zdaj izre čisto nekaj portreta tam na koncu. Za Frana Ilešiča je bil, torej Ilešič je pisal v Sloveniji v tem članku in za Frana Ilešiča je bil problematičen naslednji stavek v Moletovem članku. Zelo dobro pa je v ljudskem pesništvu zastopana lirika, ki najbolje dokazuje razliko v duhovnem značaju Slovencev in Srbo-Hrvatov, ki so v epiki dosegli vrh. No in seveda Ilešič je bil ogorčen. Moleto je učitelj, da ustanavlja na tak način z naše strani jugoslovanski dualizem, ki so ga nekdaj podpirali z jezikom in zgodovino. Citiram Ilešiča, to da dokaz s poezijo ne more biti močnejši, nego je bil dokaz s jezikom. Meje ni niti v jeziku, niti v poeziji, stroge meje namreč vse polno je povsod prehodov nijans, konec citata Ilešiča. Sicer pa je Moleta tedaj povsem očaral Stanislav Vispjanski, katerega dramo Novembrska noč so v Krakovu z velikim uspehom uprizorili novembra 1908. In Schlebingerju je zapisal nekaj svojih pogledov na tega poljskega umetnika. Čitam ga, poglabljam se v njegove misli in če dalje bolj se divim njegovim titanskim umotvorom. Kot Michelangelo se mi zdi njegov genij, iz ničesar je ustvaril večna dela, a ne samo kot poet. Videl sem njegova slika na okna v frančiškanski cerkvi. Njegov bog, ustvarjajoč zemljo je nadzemski. Zrl sem na to delo in zdelo se mi je, da me oveva dih neskončnosti.
Metal je nad svet silna, titanska, iz časa v večnost pepeniča dela, a hkrati je znal upodabljati mistična navdahnjenje duše, topeče v božanski ljubezni. Konec citata. Prvotno je nameraval o tem vsestranskem umetniku napisati študijo, nato pa je raje prevedel esej Tadeuša Stanislava Grabovskega, ki je zapisal, da je Lispjanski vzljubil zlasti dve dobi v zgodovini neodvisne Poljske, njeno mračno zarjo in njen krvavi zatop. Poleg literature mlade Poljske je Mole tedaj veliko bral poljsko romantiko, zlasti Juliusa Sovackega, to smo že tam slišali, katerega stoletnico rojstva so obtajali leta 1909. Ob obletnici je napisal članek, za ljubljanski zvon pa je prevedel njegovo delo v Švici. Citeram, najdelikatnejši avtor je ljubezenski umotvor. Tak je, kakor da bi bil spleten iz rahlih romantičnih vizij, zlatih tančic in otožnega hrepenenja. To je citata. Grabovski je nato še istega leta v reviji Švijat Slovjanski objavil obsežno analizo njegovega prevoda. Sicer pa je bil Mole v prijateljskih stikih tudi s Tadeušem Le Slovinskim, poznejšim rektorjem, ki ga je, kot smo že slišali gospoda veleposlanika, leta 1939 skupaj z drugimi slovenskimi akademiki reševal iz koncentracijskega taborišča. V dveh semestrih, ki jo je Mole preživel v Krakovu, je odigral pomembno vlogo posrednika, Poljakom je predstavljal slovensko literaturo, Slovencem pa poljsko, ki jo je tudi prevajal. Hkrati pa je vzpostavil zanimivo mrežo znancev, ki je bila možna predvsem zaradi toplega sprejema. Seveda teda je niti ni sanjal, da bo v Krakovu preživel polovico svojega življenja. A prej seveda je odšel še v Rim, kjer si je, kot vemo iz njegovih spominov, ogledoval spominike muzeje in galerije. V večnem mestu je nastalo pod vtisom umetnin nekaj pesmi, ki jih je objavil v zbirki, ko so cvele rože. Ticijanova alegorija Amor sacro e amor profano, ki jo je videl v galeriji Borgese, je navdahnila sonet Ticijan, nebeška in zemska ljubezen. Rafaelova freska na oboku stance della Signatura, pa pesem Rafael, Apolon in Marcio. V Rimu se je seznanil tudi z Mihovilom Ambravovičem, ki mu je seveda povedal, da profesor Dvoržak, ki je član ožjega vodstva Komisije za varstvo spomenikov, išče južnoslovanske študente, da bi jih sistematično izobrazil in na to namestil v južnoslovanskih deželah, saj se je tedaj avstrijsko spomeniško varstvo reorganiziralo in širilo. In na Abramovičevo priporočilo je Dvoržak povabil Moleta na Dunaj. No, kmalu pa je Mole na Dunaju spoznal, da sta tam pravzaprav dva profesorja zelo različnih stališč. Poleg Dvoržaka še Jožef Štrigovski, ki je tedaj predaval o nastanku krščanske umetnosti in navajal zanj popolnoma neznane kraje, citiram. Nova so bila še krajevna imena, da sem bil že geografsko zgubljen in sem potem iskal po raznih enciklopedijah, kje so ti kraji. Korosan, Tur Abdin, Birbir Klise, vmes se je neprenehoma ponavljajo ime Mšak. Da ne govorim še posebej o Damasku, Balbeku, Palmiri in tako naprej. V začetku mi je bilo to vse skupaj španska vas. Ostalo pa je zanimivo, ko sem se začel orientirati, konec citata. Mole je sicer seminarije Štrigovskega primerjal s sodobnimi konferencami mednarodne politike in diplomacije, na katerih je vse polno spornih problemov. Za njihovo končno reševanje se zahteva nadčloveška modrost, ki pa je vsi diplomati ne premore. No, poglejmo si recimo opis seminarja o ikonografski metodi in v tem seminarju je Štrigovski obravnaval ikonografijo poklona svetih treh kraljev, citira. Za prvi referat je bil določen poljski jezuit Pater Felič. Bili smo vsi prepričani in smo tudi pričakovali, da bo kot najboljši specialist izpolnil svojo nalogo. Ko je predstavil svoj elaborat, tekste in vire adoracije treh kraljev, smo mislili, da je vse v redu.
Ko pa je profesor Špigovski začel diskusijo, se je oglasil v besedi neki dr. Anger, o katerem nismo nič vedeli, ki pa je že imel za sabo doktorat iz protestantske teologije in je zmasakriral Felišev referat kot nekritičen, saj se naslanja edino le na enostranska izbrana in interpretirana mesta tekstov. Marsikdo se je pri tem namuznil, češ kako je protestant, sin protestantskega škofa iz Sedmograškega, posekal jezuita, oče Feliš, ki je bil prava dobričina, pa tudi ni bil nič kot, konec citata. No, Karl Feliš je potem vendarle uspešno doktoriral s tezo o križu na svetovni krogli starokrščanskem znamenju zmage. Štrigovski je bil v naslednjih semestrih še seminarje iz umetnosti krščanskega Egipta, islama in budizma. Na predavanjih pa je Štrigovski obravnaval azijsko in evropsko umetnost v času Karolingov in renesanso Zahoda in Orienta. V svojih spominih je mu le posvetil kar nekaj strani kritiki Štrigovskega, ki da je na predavanjih rad poudarjal, da Rim v cesarski dobi ni bil več stvariteljsko središče. Za nadaljni razvoj je bilo važnejše tisto, kar je takrat ustvarjal Orient, ki je bil v veliki meri helenističen. Nadalje je Štrigovski razvijal tezo, da je treba genezo zgodne krščanske in sploh srednjeveške umetnosti iskati v umetnosti vzhodnega zaledja in ne v umetnosti velikih mest. Citiram, če se je namreč v svojih prvih delih boril proti pretiranemu pomenu Rima za nastanek starokrščanske in bizantinske umetnosti, proti rimocentrizmu je postajala njegova nadaljna borba antigrška in antihelenistična, ter se je končno spremenila v antihumanizem, v novo koncepcijo razvoja človeške umetnosti in kulture, ki podira vse staro, vse kar naslanja svojo razlago evropske kulture na temelje zgrajene v grški in rimski kulturi. Konec citata. No, veliko lepih vrstic pa je Mole v spominjih naklonil Dvoržak, zaradi katerega se je sploh vrnil na Dunaj. Profesor je tedaj predaval italijansko slikarstvo in kiparstvo v času renesanse ter začetke nizozemskega slikarstva, citiram. Njegovo lastno obzorje je bilo predvsem zahodnoevropsko, njegova načelna problematika pa kvalitetna. Njegovo izhodišče je samo umetnost in umetnostna kvaliteta in v fazi, ko sem ga spoznal, stilni razvoj in njegov smisel zgodovine. Svoja vprašanja je stavljal drugače kot Štrigovski. Ne kje in od kod, ampak kaj in kako. Pri njem je govorila in pričala sama umetnina. Medtem, ko so pri njegovem antagonistu govorile hipoteze, povezane z geografsko-kulturnimi in etnografskimi kriteriji. Od tod tudi velike razlike med njima. Kadar sta oba govorila o podobni ali naravnost isti dobi, in njeni umetnosti. Kakor prav v odnosu do nastanka, geneze in zgodovine starokrščanske umetnosti in hkrati vse srednjeveške in poznejše umetnosti v Evropi. Konec citata. Sicer je Mole vzdušje v Dvoržakovem seminarju primerjal z ozračjem, ki veje iz Rafaelove Platonske akademije, ki je vse umirjeno, dostojanstveno, sončno, jasno. Tri semestre je Mole opisoval tudi umetnostno-zgodovinske vaje, ki jih je vodil Julius von Schlosser. V spominjih ga je takole označil, citiram. Nenavadno izobražen, poznavalec renesančne plastike, zlasti tudi rezbarisvenopuščenih in glasbenih inštrumentov, muzikaličen, pesniški talent. Konec citata. Schlosser je tedaj študenti tekstno-kritično obravnaval Vasarjeve življenjepise, na to pa so imeli še vaje iz razlag umetnin. No, Štrigovski je nekoliko pozneje prosil Moleta, da bi za Srbsko akademijo obdelal miniature srbskega rokopisa iz 17. stoletja, ki je obsegal krščansko topografijo Kozme in Nikoplevsta in 600 dnev bolgarskega eksarha Joana. To je bil seveda zametek njegove disertacije. No, in Mole se je začel posvečati študiju grškega izvirnika, ki je v teku stoletji postal najpopularnejša kozmografija bizantinskega sveta. Mole je ugotovil, da so miniature, čeprav naivne, pomembne za zgodovino kozmografskih predstav. Po Rigorozih, pri Štrigovskem, Dvoržaku in Emilu Rajšu, arheologu,
ki je predaval tudi o antičnih spomenikih na avstro-ogrskih tleh, je bil Mole 23. julija 1912 promoviran. Nato pa je stopil na pot uspešne karijere, ki ga je vodila od provizoričnega praktikanta na konzervatorskem uradu za Dalmacijo v Splitu do docenta v Ljubljani in profesorja na Jagiellonski univerzi v Kranju. Hvala lepa. Najlepša hvala za plastičen predstav, za tega, da se je dobro tvorenega časa. In seveda, opazili ste, kar se bo verjetno tudi še ponavljalo, da smo slišali več citatov iz Moletovih spominov, danes, do jih slučajno nima, jih ima tamle tudi na voljo po čisto simbolični sceni. Morda še ena zadevščina, kjer sem dobil asociacijo, ki je omenjal dolensko narečje, na katerega se je naslanil, no, z Moletom sva maturirala na isti gimnaziji, torej imam še sam nekaj pri teh povezal, seveda se, da sem jaz tudi dve časa tam stanoval. Vprašanja, ko smo rekli, sledijo kasneje. Sedaj bi morala biti na vrstnem redu kolegica Petra Svolšakova, ki pa mi je predvčerajšnjem sporočila, da ima tisto, kar so v zadnjih dveh letih imeli številni zemljani tega planeta, da okoliške planete še ne vemo, če se je razširilo ali ne. Torej, mi je pa nakratko poslala, sem jo prosil, vsaj izvleček svojega prispevka. Torej, Petra Svolšak je bo njen širši prispevek na to objavljen v zborniku, ki ga bomo pripravili iz tega posveta. Petra Svolšak je drugače znanstvena svetnica, predstojnica Zgodovinskega inštituta Milka Kosa, znanstveno-raziskovalnega centra SAZU, izredna profesorica in direktorica študijskega programa Kulturna zgodovina na Fakulteti za humanistiko Univerze v Novi Gorici. Doktorirala je na Filozofski fakulteti v Univerze v Ljubljani, njeno raziskovalno področje pa je pravzaprav ena naših najbolj aktivnih pri spoznavanju prve svetovne vojne, torej posledic na civiliste v prvi svetovni vojni, spominske kulturne krajine, ki je nastala kot posledica vojne. Njene študije so primerjalne z evropsko vojno in spominsko izkušnjo. Aktivno pa je bila tudi v vseh teh mednarodnih odborih, ki so v prejšnjem desetletju obravnavali in analizirali zgodovino stoletnici začetka in konca prve svetovne vojne. Za zadnje svoje delo, ki ga je napisala skupaj s kolegom Gregorjem Antoličičem Leta strahote Slovenci in prva svetovna vojna, pa je bila nagrajena tudi z nagrado Clio, ki jo podeljuje Zveza zgodovinskih društev za najboljšo znanstveno monografijo. Torej, da pridemo k ekscertu njenega prispevka. V neznano grem. V temo in grenkovo je konec svoje mladosti in klic na mobilizacijo pospremil Vojislav Mole v svojih spominih. Neznano, tema grenkova so bili spremljevalci časa, ki mu je Mole v svojih knjigi spominil namenil kar zajeten prostor in pripovedujo zgodbo posameznika in več tisoč posameznikov. Zgodbo, ki v sebi združuje tri vojne izkušnje, tri leta vojne izkušnje avstro-ogrskega vojaka v prvi svetovni vojni, se seveda pomembnimi posebnostmi, ki jih je lahko pripovedoval le Vojislav Mole. V prispevku bo tako predstavljena njegova kratka vojna izkušnja na bojišču, prehod v vojno ujetništvo, pri čemer naj omenimo podatek, da je bilo v ruskem vojnem ujetništvu med okoli 2 milijona avstro-ogrskih vojnih ujetnikov, kar je nevarno ogrožalo vojno moč in učinkovitost avstro-ogrske vojske. Večina jih je ujetništvo padla med letoma 1914 in 1916. Moletovo ujetniška pot, ki jo je pomembno opredeljevalo tudi dejstvo, da je bil častnik in zato deležen boljše, a nekakor dobre obravnave, je bil od Bilgorajeva pri vasi Turobin, kjer je doživel ognjeni krst in padel v ujetništvo, preko Moskve, od tot v Sibirijo do Omska, in Novo Nikolajevska, danes Novosibirska, a ne zadolgo, saj so delo ujetnikov Slovanov z rečnim parnikom poslali v Barnaul, kjer je bila pisana slovanska druščina.
Tudi že sredi septembra, že sredi decembra so ga poslali v vas Borka, maj naslednjega leta v Omsk in malo naprej, 300 km oddaljeno Taro, ko je zapisal, še danes se čudim, kako da sem vse to prenesel in prebil. Mislim, da sem rešila moja mladost in nepremagljiva volja ostati živ in zdrav. Zgodaj spomladi so vsi Jugoslovani odpotovali v Tjumen, kjer je srečal prijatelja Franceta Steleta. Jeseni so bili poslani nazaj v Taro, vmes pa se je preko zastopnika tudi poročil, kar je sicer načrtoval za jesen 1914. Seveda jih niso obšle novice o Rasputinovi smrti in obeh revolucijah, kot je zapisal, so spoznali, da na njihovo ujetništvo vojna revolucija ni imela vpliva, ker sicer ne drži povsem, redno po njegovem primeru. Po februarski revoluciji je Rusija izstopila iz vojne separatnim merom v Brest-Litovsku in takrat so se začele izmenjave vojnih ujetnikov, kar pa je potekalo zelo počasi in neorganizirano, razen v primeru bolnih ali ranjenih vojakov, kar je posredoval tudi Rdeči križ. Jeseni 1918 je Mole prispel v Krasno jaz, ker se je pravzaprav začelo drugo poglavje njegove ujetniške poti. V taborišču je pravzaprav doživel tudi konec Habsburške monarhije, ali kot je komentiral, stari svet se je podelal, nastajal je novi, vsi so skušali premagati težave sedanjosti in zgraditi si nov dom, novo življenje. V ta kontekst morda sodi tudi odločitev o priključitvi jugoslovanskemu dobrovoljskemu polku Matija Gubca, čemer ga je nagovoril prijatelj Stele, ki se je odpravil v izvidnico v Ekaterinburg, ter čez čas svetoval Moletu, da se skupina Jugoslovanov javi v polk v Tomsku, ker je zadeva popolnoma resna, gotovo važna tudi za domovino. Dobrovoljsko gibanje sicer že sega v čas balkanskih vojn, ko so se srbski vojski pridružili slovenski zdravniki oziroma študenti medicine, pravilovali z vrh Sokola. Ko je izbruhnila prva svetovna vojna, so se v Srbiji živeči Slovenci pridružili srbski vojski, njihovo odločitev je na način potrdila Niška deklaracija iz 7. decembra 1914, v kateri je srbska vlada kot vojni cilj postavila tudi državno-pravno rešitev južnoslovanskega vprašanja v Avstro-Ugrski. V teh bojih je sodelovalo 12 tisoč dobrovoljcev, med njimi 24 slovenskih, 4 so med vojno padli. Drugo področje rekrutiranja slovenskih vojakov v srbsko vojsko je bilo prav rusko vojno ujetništvo, saj so ruske oblasti spodbujale in podpirale vključevanje slovenskih oziroma južnoslovanskih vojnih ujetnikov v srbsko vojsko, tudi odziv je bil skromen, le okoli 10%. V jugoslovanskem dobrovoljskem korpusu Matije Gubca, ki je štel 1500 pripadnikov pod poveljstvom slovenskega častnega kapitana Jožeta Šircla, je bilo 39 slovencev. Od treh bataljonov je bil tretji slovenski. Podrejen je bil češko-slovaški legiji v Boralu, skupno pa vrhovnemu poveljstvu antantnih sil. Polk se ni umešal v rusko-državljansko vojno. V taborišču v Tomsku je Moret srečal vrsto zanimivih ljudi, tudi slikarjev in grafikov, predvsem pa je tukaj prišel do spoznanja, da ujetniško življenje nima več smisla. In 6. januarja 1919 je skupino pobrala patrulja iz jugoslovanskega polka in jih odpeljala v častniško šolo. Zanimiv je Moletov razmislek o samem imenu polka po Matiji Gubcu, kar je navajem pomenilo cel program revolucionarni značaj z močno počrtano socialno tendenco, prevzeto po idejnosti kmečkih uporov v Bogermajne v 16. stoletju. Konc navedbe, česar se večina dobrovoljcev niti ni zavedala, je menil Mole. V Tomsku se je srečal s presenetljivo biblioteko. S časom se je počutil prostega, teda je vzniknila tudi zamisel o polkovnem glasilu, s katerim bi izboljšali izobrazbo vojakov. Tako so 27. junija 1919 začeli izdajati list, naš list, glasilo kulturno-prosvetnega odbora prvega jugoslovanskega polka, ki ga je urejal Mole, ki je v tem času doživljal tudi preporod mojih znanstvenih in literarnih zanimanj,
prišel je v družbo profesorjev Univerze v Tomsku in takoj se je začelo še tretje poglavje njegove ujetniško-dobrovoljske poti, ki ga je pripeljala do habilitacije na univerzi na temo glavnih struj v beneškem slikarstvu v 16. stoletju. Kot zanimivost ne omenimo, da je prosvetni odsek poleg izdajanja časopisa organiziral koncerte, akademije in telovadne nastope. Zadnje dejanje Moletove ujetniško-dobrovoljske poti je bil seveda odhod domov. Jeseni leta 1920 je Polk razpadal. Organizirano potovanje jugoslovanskih dobrovoljcev iz ruškega ujetništva pa je bilo organizirano iz Vladivostoka, kjer jih je po leti 1920 sprejela jugoslovanska misija. Čez Panamski in Sunjaški prekop sta v Trst pripluli dve ladji prostovoljcev, na ladji Sheridan pa je bil tudi Vojislav Mole. Toliko kratki vrešek iz prispevka, Petr Svolšak, ki ga bomo v popolnejši daljši obliki brali v zborniku. Tretja v popoldanskem, v prvem delu je Lidija Rezoničnik, docentka za polsko književnost na oddelku za slovenistiko-filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Študirala polonistiko in germanistiko, na dušo primerjalno književnost in slovenistiko. Doktorirala je z dizertacijo Poljski in slovenski literarni kanon obdobje modernizma v filmski adaptaciji. Med in po študiju se je med drugim izpopolnjevala na Univerzi v Varšavi, na Inštitutu za polsko kulturo in Inštitutu za polsko književnost Fakultete za polonistiko Univerze v Varšavi in na Šlezijski univerzi v Katovicah. Ukvarja se s modernizmom v polski književnosti s polsko-slovenskimi literarnimi sluhi, interdisciplinarnim povezovanjem literature in filma v okviru filmskih adaptacij in imagoloških raziskavah podob Poljakov v nemški in slovenski književnosti ter podob Slovencev Slovanov v nemški in slovenski književnosti. No, njeno zadnje delo, ki ga je napisala skupaj z Ševerinom Kušmirskim, Kušmirčekom, mojstrovina polske književnosti in filma Faraon, svatba, mati Ivana Ankelska je šla lani pri znanstveni založbi filozofske fakultete. Lidija, prosim. Pozdravljeni, torej zdaj bi se preselili na vlogo Vojislava Moleta kot posrednika predvsem polske književnosti in sicer bom v tem referatu temeljila na zlasti na korespondenci, ki je dosegljiva v arhivu Ljubljanske univerze. In sicer se v tem arhivu, arhivu Ljubljanske univerze v Krakovu, ki se nahaja v knjižnici Ljubljanske univerze, je v zapuščini Vojislava Moleta ohranjenih 22 obsežnih map oziroma fasciklov, ki vsebujejo tako biografsko gradivo, to so življenjepisi, bibliografije, dnevniki, potem šolske zvezke, posamezne dokumente povezane z lastnim študijem na Dunaju in v Rimu ter z delom na Univerzi v Ljubljani in na Jagiellonski univerzi, časopisne izrezke, 7 obsežnih map korespondence, to je 6 map pisem Moletu in 1 mapa pisem, ki jih je Mole napisal korespondentom oziroma so to verjetno neodposlani osnutki. Potem rokopise in tipkopise Moletovih knjig, člankov, predavanj, govorov, recenzij, literarnih del, nato reprodukcije umetniških del, razglednice, del zapuščine družinskih članov, to je matere Marije Mole, žene Ele, sina Marjana in hčerke Jedvige Bajer Mole ter zeta Andreja Bajerja, in pa številne družinske fotografije. Torej, kot rečeno, se moj današnji prispevek osredotoča na Moletovo posredništvo polske književnosti slovenskemu bralcu, ki ga je opravljal v različnih vlogah, v vlogah prevajalca, pisca člankov in prevajalca člankov, kot vir informacij za druge slovenske prevajalce in seveda kot povezovalni člen med polsko in slovensko kulturo. Ko govorimo o posredniku polske književnosti, seveda ne smemo pozabiti, da je bil tudi posrednik slovenske književnosti
na Poljskem. Torej, glavni vir, na katerega se poleg Moletovih spominov in že obstoječih člankov o njegovem literarnem in literarno-posredniškem delovanju opiramo v današnjem referatu, je prav Moletova zapuščina v arhivu v Krakovu in zlasti tam ohranjena korespondenca. Na tem mestu bom predstavila Moletovo dopisovanje s Tadeušem Grabovskim, Julijem Benešičem, Isidorjem Cankarjem, Jankom Šlebingerjem in Rudolfom Moletom. Najprej pa bi se vendarle vrnila k začetkom, torej k spoznavanjem Moleta s poljsko književnostjo. In sicer v svojih spominih navaja, da se je s to književnostjo srečal že v osnovni šoli, ko je najprej bral prozo poljskega avtorja Józefa Ignacija Kraševskega, avtorja, ki je ustvarjal zlasti v drugi polovici 19. stoletja, na to pa je naletel na zgodovinski roman Henrika Šenkijeviča, o katerem je v spominih zapisal. V Sežani mi je prišel v roke prvi del Šenkijevičeve trilogije, zgodovinski roman z ognjem in mečem, Mračetovem prevodu, ki sem ga nekoč zagledal na polici v Štolfovi trgovini z jestvinami. Mislim, da je bil to najusodnejši trenutek v mojem življenju, usoden za vso mojo bodočnost. Ko je Mole leta 1907 prvič prišel na Poljsko na študiju Krakov, o čemer smo že slišali, je sicer spoznal, da se realna Poljska razlikuje od tiste iz Šenkijevičevih romanov, a njegovo navdušenje za poljsko književnost se je nadaljevalo. V obdobju študijskega bivanja v Krakovu, torej v letih 1907-8, je Mole obiskoval zlasti predavanja iz poljske književnosti, slavistične lingvistike in umetnostne zgodovine, saj je bila takrat na Jagiellonski univerzi romanistika, ki jo je sprva nameraval študirati, slabo zastopana. Na teh predavanjih se je pobliže seznanil naprimer z romantično in tudi takrat sodobno poljsko književnostjo, o čemer je zapisal. Poleg vsega tega pa me je čedalje bolj zanimalo poljsko slovstvo in sicer prav tako starejše, kakor tudi sodobno. Po tej poti sem vsaj začel študiti vrednote velikih poljskih pesnikov, posebno Mickiewicza in Slovackega. Poljska kultura mi je kar prešla v meso in kri. Naj navedem moderno literaturo, zlasti dramatsko, ki sem jo videl v krakovskem gledališču. Tu moram predvsem omeniti Vispijanskega, genialnega, prezgodaj umrlega dramatika in slikarja. Tukaj vidimo že prej omenjen vitraž Bogoče iz Frančiškanske cerkve v Krakovu Stanislava Vispijanskega. V času študijskega bivanja v Krakovu je Mole prevedel pesnitev v Švici Juliusa Slovackega. Ta prevod je bil objavljen v Ljubljanskem zvonu, kot smo slišali, in kasneje je napisal še članek o vlogi Slovackega in primerjalno Mickiewicza v poljski književnosti. No, v času študija v Krakovu, v tem prvem krakovskem obdobju, pa je Mole v slovanskem društvu spoznal Tadeuša Stanislava Grabovskega, s katerim sta postala dobra prijatelja in sta ohranjala stike tudi kasneje. Grabovski je bil v tistem času gimnazijski profesor, po doktoratu pa je na Jagiellonski univerzi predaval slovanske književnosti. Za Moleta je skupaj s svojo ženo predstavljal most do poljske kulture in družbe. Mole je o tem zapisal: Grabovski in gospa Helena sta me uvajala v poljsko življenje in mi razložila marsikakšen pojav, ki mi ni bil zlahka razumljiv. Obenem sem imel pri njih nekak živ seminar za sodobno poljsko kulturno in literarno življenje, kjer smo razpravljali o aktualnih vprašanjih, še prav posebno o krakovskem gledališču. Tudi po odhodu na študij v Rim in nato na Dunaj sta prijatelja ohranjala kontakte s pisno korespondenco. V arhivu je tako ohranjenih 17 pisem iz let 1909-1927.
In v tej korespondenciji Grabovski Moletu zlasti poroča o aktualnem dogajanju v Krakovu in to nemalokrat humorno in tudi precej kritično pripoveduje o peripetijah na univerzi, tudi na primer o profesorjih, o katerih smo slišali v prvem referatu, ali pa v kulturni sferi, ter mu posreduje informacije o literarnih novostih. Tako na primer piše, kar se tiče literarnih novosti, je išlo precej zanimivih reči, ki bodo tudi tebe zanesljivo zanimale. Za razburjenje je poskrbel zlasti Brzozovski svojo legendo Mlade Poljske. To je prav ta, ki so ga obtožili v opomenja. Knjiga se je pojavila kot bomba. Kot ponavadi sta se oblikovala dva tabora, entuzijastom in nasprotnikom. Kakorkoli, gre za zelo zanimivo in globoko stvar. Gre seveda za eseje, zbirko esejev Brzozovskega o legendi Mlade Poljske, kjer avtor kritično obravnava zlasti dekadentske težnje takratne sodobne književnosti. Grabovski Moletu naprimer nadalje poroča o izidu knjige Mistika Slovackega, poljskega komparativista Pavlikovskega, pa o praznovanju obletnic rojstva oziroma smrti Slovackega Chopina, o krakovskem škofu Janu Kuzini, ki je bil nasproten pokopu Slovackega v kripti na krakovskem Vavelu in je potem ta pogreb oziroma prenos posmrtnih ostankov pesnika iz Pariza lahko se odvil šele po smrti tega škofa leta 1927. Poročamo tudi o novih gledaliških predstavah in podobno. Poleg tega je bil Grabovski avtor prispevkov o poljskih književnosti, ki jih je Mole prepajal za objavo v Ljubljanskem zvonu, na primer v krakovskem gledališču, o Mariji Konopnicki in tako dalje. In kot smo slišali, je za poljsko revijo Świat Słowiański Grabovski med drugim pisal o slovenski književnosti. Torej je ta prenos seveda oboje smeren. Naprimer pisal je o Antonu Aškercu, pa tudi o Moletovem prevodu Slovackega, o čemer mu med drugim v korespondenciji tudi poroča. Naprimer, recenzijo o tvoji v Švici in skice o Slovackem si gotovo že prejel, saj sem jo poslal že pred časom. Ali si zadovoljen? Nikakor nisem pretiraval s pohvalami, seveda sem omenil nekaj napak, kar pa je bilo vredno priznanja, sem pohvalil. Naslednji korespondent, ki bi ga na tem mestu omenila, še ne Izidor Cankar, ampak Julije Benešić, Hrvat, prevajalec, kasneje ravnatelj Hrvaškega narodnega gledališča v Zagrebu, kulturni ataše Jugoslovanskega prosvetnega ministrstva v Varšavi, s katerim se je Mole seznanil že v Trstu, kjer sta v letih 7-8 opravljala vojaško službo. V arhivu Jagiellonske univerze je ohranjenih 22 pisem, ki jih je Mole prejel od Benešića med letoma 30 in 56. Tako kot Mole je tudi Benešić prevajal in sicer je v hrvaščino med drugim prevedel Mickijeviča, Slovackega, Žeromskega, Šenkijeviča, Raymonda. Poleg tega je avtor hrvaško-poljskega slovarja in spominov z naslovom 8 let v Varšavi. Benešić je bil pobudnik in urednik knjižne zbirke Jugoslovanska knjižnica, pri kateri je do začetka druge svetovne vojne išlo 13 zvezkov prevodov srbske, hrvaške in slovenske književnosti. Prvo knjižico te zbirke je Benešić izdal leta 1930 in sicer so bile to novele Iva Andriča v njegovem prevodu. Druga izdana knjižica pa so bile Cankarjeve novele v prevodu Ele Mole, torej žene Vojislava Moleta. Za spremno besedo k novelam je Mole sprva prosil Izidorja Cankarja, ki pa je menil, da bo Mole bolje opravil z uvodom in mu o tem Izidor Cankar piše. Meni bi bilo sedaj nemogoče pisati uvod k vaši izdaji. Mislim pa, da bi prav dobro opravil to stvar ti sam, gotovo bolje, nego kdorkoli na Poljskem. Če prebereš uvode in opombe k dosedanjim 11. zvezkom zbranih spisov Ivana Cankarja,
bo štamkaj našel dovolj historičnega materijala, da pisatelja označiš, in kar se tiče vaše zbirke, moraš pametno o njej govoriti Poljakom samo ti, ker edini veš, kaj in z kakšnega vidika si izbral iz Cankarja za poljski prevod. No, knjižica z naslovom Novele, ki vsebuje izbrane črtice oziroma novele Ivana Cankarja, je v prevodu Ele Mole in potem s predgovorom Boleslava Moleta izšla leta 1931 in je med poljskim bralstvom oziroma kritiko doživela pozitiven odziv, torej novele kot take, prevod ni bil komentiran v člankih. Benešič je tako na primer Moletu poslal izrezek iz časopisa Gazeta Varšavska, ki novele označuje kot nežne akvarele v japonskem stilu, pisane v preprostem, iskrenem, sugestivnem slogu, ki jih je mogoče primerjati z zgodnjimi Šienkijevičevimi novelami ali kratkimi zgodbami Marije Konopnicke. No, leta 1959 je pri založbi Čitelnik izšel še drugi izbor Cankarjevih novel, spet v prevodu Ele Mole, in sicer takrat s naslovom Kaštan osebno v tunku oziroma Kostan posebne sorte. Iz domovine pa sta se Moletu s pismi, ki se dotikajo poljske književnosti, javljala zlasti Janko Šlebinger in brat oziroma pobrat Rudolf Mole. Z Jankom Šlebingerjem je Moleta seznanil brat Rudolf, ki je takrat že študiral slavistiko na univerzi na Dunaju, torej ko je bil Mole še v šoli, v gimnaziji v Novem mestu. Intenzivneje pa sta sodelovala, ko je bil Šlebinger urednik Ljubljanskega zvona. Šlebinger v korespondenci, ki obsega 17 pisem med letoma 1908 in 1940, med drugimi komentira Moletovo literarno ustvarjalnost in je mnenja, da Mole na področju epike ne bo uspel, da je njegova narava lirska in Šlebinger mu prerokuje predvsem srečo v dramatiki. Poleg tega je Šlebinger Moletu iz domovine poročal o literarnih novostih, velik del korespondence pa je namenjen člankom za objavo v Ljubljanskem zvonu. Tale citat je seveda iz obdobja, ko je Šlebinger prevzel uredništvo Ljubljanskega zvona in je nujno potreboval nove članke. In sicer piše, potrebujem te torej dvakrat. Vem, da ti je vsaka minuta zlato, toda za zvon te nujno potrebujem. Verzije, eseji, kritike, poročila, črtice, povesti, vse, dobrodošlo. Pred par dnev je Zbačnik tarnal zaradi rokopisa, mislil je pač Grabovskega črtico o poljskem gledališču, ker Švicar je ima. Imaš med Čehi znanca, ki bi poročal v literaturi? Katere poljske revije in liste mi priporočaš? Rad bi imel kaj znanstvenega, naprimer slavistični ročnik in tako dalje. Nocoj pišem tudi Grabovskemu. Oprosti, kopica prošen in vprašanj. Nad vse rad bi ti pisal dolgo, dolgo pismo, toda zvon se potaplja. Treba ga je rešiti. Pomagaj. V arhivu Jagellonske univerze je ohranjen tudi zelo zajeten del korespondence Vojeslava Moleta s pobratom, že omenjenim Rudolfom Moletom, ki je v slovenščino prevedel in knjižno objavil 7 poljskih literarnih del, med njimi večkrat ponatisnjene romane Henrika Šienkijeviča, naprimer Z ognjem in mečem, Potop in Križarja. O poteku prevajanja, prevajalskih vprašanjih, knjižnih in časopisnih objavah prevodov ali člankov ter o zapletih pri urejanju avtorskih pravic ter sodelovanju z založbami je Rudolf Mole pobrat uredno poročal. Hkrati je Vojeslava prosil, da mu poroča o zanimivejših delih poljske književnosti, ki bi jih lahko prevedel v slovenščino. Naprimer, najrajši bi prevedel kako stvar iz novejše poljske literature, Žeromskega ali najnovejšega senzacionalista Osendovskega. Svetuj mi, kaj ter sporoči mi, da si lahko naročim po kakih tukajšnjih knjigarni.
Moleto prevod Želunskega, ki ga tukaj omenja, ali Osendovskega v knjižni obliki ni izšel, kljub temu, da je očitno Moleto nameraval, ampak je išle so objave, torej revijalne objave v mladinski reviji Zvonček tekstov Osendovskega. Poleg tega je bil Vojislav Mole, kot omenjeno na začetku, za prevajalce, v tem primeru za brata prevajalca, vezni člen s poljskimi avtorji. Vzpostavljal je kontakte in pomagal pri urejanju avtorskih pravic za prevode, naprimer že omenjenim Osendovskim ali z danes v osrednjem kanonu literarne zgodovine prav tako manj znanim Karolom Bunšem, krakovskim avtorjem zgodovinskih romanov o poljski preteklosti. Rudolf Mole je od brata v branje dobil njegove romane, ki so ga napisali, in sicer v pismu pravi: "Sprejmi torej še po tej poti mojo iskreno zahvalo, ki jo sporoči tudi gospod Bunšu, ki me je kar osrečil s svojimi knjigami. Prebral sem razen dveh vse, a najbolj mi je ugajala Čikov Iskar, ker je ona divja narava glavnega junaka tako pristno in zdravljivo opisana, da se nisem mogel od nje otrgati." In tako dalje. Skratka, Rudolf Mole je navdušen nad to prozo in načrtuje prevode. Navdušen predvsem, ker mu zelo ugajajo zgodovinski romani, kot že prej omenjeni Šienkjevič. No, v slovenskem prevodu Rudolfa Moleta sta v 60-ih letih izšla dva Bunševa romana, danes manj znana, a zaradi zapletov z iskanjem založbe in objavo precej kasneje, kot je prevajalec načrtoval. Zato je v korespondenci večkrat prosil Vojislava naj pomiri avtorja, ki je bil že precej nejevoljen, saj je Rudolfu Moletu odstopil avtorske pravice za prevod, za katerega takrat potem sploh ni bilo gotovo, ali bo izšel. Naj ob tem, ob prevajanju zgodovinskih romanov Rudolfa Moleta in njegovim navdušenjem dodam še zanimivo opasko Marjana Moleta, torej sina Vojislava Moleta, ki je takrat študiral v Parizu in je bil seveda tudi v navezavi v pisni korespondenci s stricem Rudolfom Moletom. In je to navdušenje, stričevo navdušenje nad zgodovinskimi romani pokomentiral v pismu očetu, v katerem poroča, da ga je stric Rudolf prosil za izvod romana Zofije Kosak-Štucke, priljubljenje avtorice zlasti zgodovinskih romanov. Marjan piše: "In nenavaden se mi zdi svet, v katerem se okrog romanov v slogu Šienkjeviča ali Kosak-Štucke vse skozi goji takšen kult. Seveda so to dobri romani, spet pa ne vrhunci." Rudolf Mole je brata obveščal tudi o predavanjih o poljski književnosti, kulturi in zgodovini ter branih del, ki jih je, bodi se sam, bodi se s Francom, Steletom in drugimi, organiziral v Ljubljani ob obletnicah različnih, torej v različnih priložnostih obletnicah rojstev ali smrti poljskih avtorjev. S Steletom sta naredila tudi načrt za tečaj, kurs poljskega jezika, ki bi vsebojal vsakokrat najprej predavanje o gospodarstvu, o poljskem gospodarstvu, o zgodovini književnosti, na to pa bi sledil pouk poljskega jezika. In tudi v tem s to prošnjo se Rudolf obrača na Vojislava Moleta, torej s prošnjo naj mu pošlje učbenike za poljskega jezika za ta tečaj. In še zadnja funkcija Vojislava Moleta, ki bi jo na tem mestu omenila, je seveda njegova vloga kot osebe, ki je priporočila mlade študente iz Slovenije, da so prejeli štipendijo, ki jo je Jagiellonska univerza namenjala štipendistom iz slovanskih dežel. No in ravno v korespondenci med Rudolfom in Vojislavom Rudolf Mole priporoča zlasti Rosko Štefan, ki jo tudi osebno pozna, namreč stanovali so v isti stavbi in Ruska Štefan se je družila s hčerko Rudolfa
Moleda, no, tukaj v daljšem citatu, jo toplo priporoča. Poleg Roske Štefan so bili med štipendisti slovanskega študija, torej študijum slovjanske, oziroma Inštituta za slovanske filologije Jagellonske univerze, še Anton Slodnjak, Tine Debeljak, Breda Pogorelec, Helena Menaše, Uroš Krajger in drugi. Torej, spodbujanje mladih slovenskih slavistov za študij oziroma izpopolnjevanje na Jagellonski univerzi je Mole posredno pripomogel k razvoju mladih kolumnistov in prevajalcev, ki so kasneje poskrbili za številne prevode iz polske književnosti, članke za vzpostavitev lektorata polskega jezika na Univerzi v Ljubljani leta 1947 in kasneje seveda tudi študija kolumnistike v letu 2004. Lidija, najlepša hvala za kopico novosti, ki bodo obogatile naše vedenje o tem dogajanju, torej, kot smo rekli, komentari, pa kakšno dodatno vprašanje bo sledilo ob koncu. Ta naš blok bo pa prvi zaključil Gašper Crkovnik. Ki je študiral sociologijo in umetnost v zgodovino na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani in doktoriral leta 2010 na umetnosti zgodovine iz lesorednih ilustracij nemških tiskanih molitvenikov poznega 15. in zgodnega 16. stoletja. Sedaj je docent na oddelku za umetnost v zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Raziskovalno pa se ukvarja in objavlja predvsem likovno umetnost novega veka, delo posameznih umetnostnih zgodovinarjev, ki so tlakovali post umetnost zgodovina na Slovenskem, pri Slovenski matici, je bil prejšnji mesec zabi ali si že zdaj prej sodeloval? Bi moral, ampak ni uspelo. Ni uspelo, torej je zdaj drugič v manj kot mesecu dni, ker je prejšnji mesec sodeloval tudi na simpoziju v 500-letnici Jurija Sladkonje, kjer je tam predstavil tudi njegove upodobitve v zgodnjem novem veku, torej ravno tematika, s katero so poklicno najbolj ukvarja. Prosim, Gašper. Hvala, kako pa to da je tu? Več delah, kar bom se seveda začel. Torej, na meni je zdaj padla naloga, da obdelam resnici najbolj obsežen del Moletove karijere, ne? Torej, njegov umetnostno-zgodovinski del. Sicer bo prvotno načrtal, da bi to prevzel kolega s Polske, ne? Vsaj polski del. Tako da se bojim, da bom relativno površen v svoji obravnavi njegove dolge karijere. Zakavljam. Še drug razlog, da bom nekoliko bolj površen, je pa to, da kot umetnostni zgodovinar se v resnici z Moletom nisem ukvarjal konkretno kot z umetnostnim zgodovinarjem, ampak sem se bolj ukvarjal prav z njegovimi spomini. Ne? To spravi tudi naslov njegove knjige iz knjige spominov nakazuje, da ne gre za popoln pregled njegovih spominov. Delno je razlog za to, da se je moral omejiti njegova starost in bolezen. Drugi je bil ta, da Slovenska matica seveda ni mogla sprejeti takega, mislim, tudi finančno nezahtevnega projekta, to se pravi, da bi morali zdati delo, ki bi bilo najbolj v petih zvezkih. Potem še zadnji problem, ki se je pojavil, pa seveda, ker govorimo o tom projekta 1970, o človeku, ki ni maral na kakšne oblike totalitarizma, so bili potem spomeni še dodatno neokriščeni, oziroma konkretno cenzurirani, kar je Moleta, kar bo mogoče na koncu še nekaj minut, kar je tudi zelo prizadelo. Zdaj, kar se tiče Moleta kot umetnostnega zgodovinarja, imate tukaj zdaj tri približno slike iz glavnih njegovih življenjskih obdobij.
Najprej vidi temo leta kot maturanta, iz leta 1906, ko maturira v Novem mestu. Novo mesto se je izkazalo za zelo pomembno, nek milje, iz katerega izhaja tudi večina na svet, da je Novo mesto bil pomemben kulturni, tudi zelo živahen center v Sloveniji kot leta 1900 in seveda tudi še zatem, kjer se je malo lahko spoznal z različnimi kulturami, seveda tudi za Polsko med drugim, kar je zelo pomembno za njegovo nadaljnje življenje. Potem, kot smo že slišali, študira na Dunaju, kjer se, ne, kot je tudi danes zelo dobro predstavil kolega Smolej, ni odločil zares za študij umetnostne zgodovine na začetku. In tudi sam piše v svojih spominih, da v resnici na začetku je bil njegov načrt, da postane literarni ustvarjalec. Da se bo ukvarjal sistematično za literaturo, kot producent in kot raziskovalec. Da pa bo to lahko delal, je v resnici najprej vpisal pravo na to. Najprej vpisal pravo in se potem šele naknadno preusmeri v humanistično vojno. Se prepiše na filozofsko fakulteto, kjer, kot smo tudi videli, se predvsem ukvarja z zelo splošno za kulturo. Ne? Torej, ga zanima en glasba, ga zanima literatura in tako naprej. Sicer vseeno Mole v svojih spominih piše, da ne ve, zakaj takrat, če ni se odločil za umetnostno zgodovino, ker vseeno, ne, ko je gledal nazaj v svoje življenje, je vedel, da ga likovna umetnost vedno zelo zanima. In kot v spominih piše, kako rad je hodil v Kunski storiši, smo zdaj na Dunaju in se posebej ogledoval na italijanske in nizozemske slike. Eden od problemov, ki naj bi obstajal, je to, da kot kažemo le, takrat ni zares imel jasne predstave, kaj študij umetnostne zgodovine zares je. In je šele na Dunaju kot enem od najpomembnejših centrov umetnostne zgodovine, takrat v Evropi, ugotovi, da umetnostna zgodovina ni samo študij likovnih tehnik, to se pravi, se nam ukvarja samo za čisto materialno produkcijo umetnin. Ampak da gre posebej, ko gre za študij na Dunaju, za veliko širši študij, veliko bolj problemsko zastavljen študij in ga potem na podlagi tega ne, šele preide, kot smo videli v Krakovu in potem seveda spet na Dunaju v umetnostno zgodovinske vode, kjer se spoznajo in spoprijatelji z Steletom, ki ga je sicer poznal že prej, in takrat tudi spoznajo Izidorja Cankarja, čeprav odnos med njim in Izidorjem Cankarjem bi težko značil kot prijateljski. V najbožjem primeru sta nekako funkcionirala kot kolega. In tukaj imate na sredini to slavno sliko teh treh dunajskih študentov umetnostne zgodovine. Torej najprej vidite Izidorja Cankarja, na sredini je Vojislav Mole in na koncu je Frances Stele in to nam bo vsak študent umetnostne zgodovine takoj povedal, da so to očetje akademske slovenske umetnostne zgodovine. Torej oni so vzpostavili umetnostno zgodovino kot znanstveno disciplino pri nas in se potem tudi seveda veže na specifične inštitucije. Torej Izidor Cankar je zelo pomemben, ker postavi študij umetnostne zgodovine v Ljubljani na novo ustanovljeni univerzi, se pravi odličen organizator. Seveda tudi ustanovi umetnostno zgodovinsko društvo, ki je pred kratkim praznovala stoletnica pa zbornica umetnostno zgodovino, ki je tudi lansko leto poznovala. Stoletnico, za Izidorja Cankarja potem vemo, no, da je šel bolj v politiko, ne? Tako da njegova produkcija umetnostno zgodovinske v resnici ni tako zelo velika. Ne? Potem imamo Franceta Steleta, ki je ena od ključnih figur slovenske umetnostne zgodovine, ki postane prvi poklicni moderator v Dansko in po propadli v Avstro-Ogrske, seveda potem tudi za celotno Slovenijo. Leta 36 potem prevzame stolico za umetnostno zgodovino, takrat gre namreč Izidor Cankar v diplomacijo. In pri Steletu vidimo, da imamo tako zelo jasno začrtano linijo njegove karijere. To
se pravi, doktorira iz slovenskega srednjeveškega slikarstva, bo specifično seveda za kranjsko, gre v konzervatorstvo, pride na fakulteto, kjer potem je glavnina njegovega opusa je skoncentrirana na slovensko srednjeveško slikarstvo. In to je njegova zadnja publikacija, recimo, je. Ker sicer izide posthumno, je o srednjeveških freskah na slovenskem. Pri Moletu se tudi mogoče zdi, da je bila njegova pot podobno premočrtna. To se pravi, se zadnje doktorira iz v resnici vizantinske umetnosti, to če je bil dar opisi 17. stoletja, gre namreč za relikt, ne, odmeve še vizantinske umetnosti, to so bili pozno vizantinske. Potem dobi službo konzervatorja v Dalmaciji, kjer se zdaj seveda ukvarja z dalmatinsko umetnostjo. Kot je bilo tudi omenjeno, ne, zdaj pa mislim, da še ni bilo, ne, to spravi po doktoratu, potem to dobi štipendijo, ki mu jo priskrbi dvoček, ki ga seveda tudi določi za konzervatorja za Dalmacijo. In takrat potem gre na dvoček, kot reče, da se mora veliko bolj usposobiti v poznavanju italijanske umetnosti, ki je bila ključna za razumevanje dalmatinske umetnosti, kar takrat Molet tudi naredi. Zanimivo je pa mogoče to, da izkoristi takrat štipendijo, ki je stala, mislim, da od čist začetka 20. stoletja, namreč kljub temu, da univerza ne nastane šele leta 1919, so bili načrti za Ljubljansko univerzo starejši. In celo na Dunaju so na eni stopni bili pripravljeni se pogajati o tem, da bo univerza nastala, ne? Kaj dolgo seveda niso katolici še potem. In takrat je potem bila organizirana skupina štipendij, ki naj bi služila temu, da bojo usposobljeni kadri za bodočo univerzo v Ljubljani. Zanimivo je, mislim, da bo štipendij 7 in recimo prav specifično je bila ena za umetnostne zgodovine. Kaže na to, da je status umetnostne zgodovine v resnici takrat veliko bolj drugačen po svoje danes. Ne? Recimo, jaz sem zelo vajen iz vseh teh simpozijev, da umetnostne zgodovine, ki smo vedno v zadnjo sekciji, ali dobimo zadnjo sekcijo, pa se verjetno takrat še ne bi zgodilo. No, ta štipendija potem očitno ni bila uporabljena za ta namen, ampak se jo uporabi za to, da bi lahko mogli študirati italijansko umetnost. Njegova karijera v Dalmaciji je seveda zelo kratka, kot smo slišali. Torej mora potem služiti v prvi svetovni vojni. Če pa zdaj samo zaključim nekaj s to trojico, če boste vprašali slovenskega študenta umetnostne zgodovine, zakaj točno je njegov pomemben Mole, se bo pa tukaj zelo verjetno končalo. Večina študentov slovenske umetnostne zgodovine pride z Moletom zelo redko v stik. To se pravi, mogoče je še, recimo, jaz pripadam recimo temu v srednji generaciji, zdaj, ko sem diplomiral leta 2005, ko smo tudi še poslušali umetnost južnih Slovanov pri študiju, sem seveda dobro poznal njegovo knjigo umetnost južnih Slovanov. V resnici kaj drugega pa od Moleta vsaj tekom študija nam je bilo treba, zdaj se zdaj tudi. V roke. Zdaj, tretja fotografija, kot seveda Mole, mislim, da v svojem zadnjem obisku domovine na Ptujski gori. Predem potem odide v Ameriko. Združene države. Vavoredno ne, kot smo slišali. Zdaj, študij njegov je bil tudi že zelo dobro predstavljen, tako da moram spet to nekako oklistiti. Sem jaz sam pripravljen, da se upravičujem, če se bom bolj zatikal, kot bi se. Zdaj nekako smo slišali, da je zelo pomembno za njega to, da tudi izvere, da v svojo skupino ne izvere, v resnici Markus Dvoržak, pri čemer nam je bilo tako, da potem postanejo tudi ženski prijatelji z Dvoržakom. Je bila ta vez zelo močna in tudi je kolega Smolej, ne, jasno povedal, ne, da Mole ni šel iz vlastnega interesa potem študirati, oziroma ni doktorata pisal pri
Štrihovskem, ampak očitno šlo za to, da ga je Dvoršek poslal k njemu, zaradi tega, ker je bil Štrihovski strokovnjak, posebej za to bizantinsko vzhodno umetnost, za katerega seveda Dvoršek vedel, da bo to zelo pomembna za nekoga, ki bo konzervator v tem balkanskem prostoru. Tako da je ta umetnostno-zgodovinska pot, ne, je bila relativno ključna pri Moletu. In očitno tudi bila ta prva motivacija, da je res šel potem v umetnostno-zgodovino posvetiti to, da je relativno zgodaj vedel, da bo dobil službo iz umetnostno-zgodovine. In v tem trenutku Mole po manjši zveri ni bil odločen, ali hoče na dolgi rok vsem biti v resnici literat. Torej, kot smo o tem tudi slišali, v resnici tudi prva svetovna vojna in dojedništvo ni čist prekinila za njegovim študijem pa udejstvovanjem na področju umetnostne zgodovine, ne? Torej, se celo habilitira v Tomsko leta 1919, kar je potem relativno tako pomembno za njega. Po prvi svetovni vojni, ko se vrne leta 1920 domov, naj bi še zmeril, v resnici upal, da bo tudi nekako zaživela njegova literarna karijera, ker takrat objavi tudi to svojo drugo in zadnjo pesniško zbirko, to se pravi Tristia ex Sibirija, ki pa je bila tukaj sprejeta zelo mlačno, kar ne bi Moleta izjemno prizadelo. In je to še da je v resnici trenutek, ko ugotovi, da ima njegova karijera naprej potekala na področju umetnostne zgodovine. Oziroma, da bo literarni del ne, zdaj bolj omejen na to, kar smo, kar je to danes že zelo dobro predstavljeno. Ne, torej, na prevode, raziskovanje pa povezovanje med Slovenijo pa Poljsko. In tukaj se stvari začnejo spet komplicirati. Ne, in se vidi, da ni šlo niti približno po Moletovih načrtih naprej. Tudi na, s tem, da postane potem profesor na novo ustanovljeni univerzi, ki zaživi ne, šele leta 1920, ni bilo za njega čisto zelo idealno po tem mislu, ker mora, to zapravi ne univerza je bila seveda majhna, vse obljube, ki so prišle iz Beograda, kako dobro bo financirane, so bile zelo hitro pospravljene. Ne? Tako da več kot za vlastnici enega profesorja na oddelku za umetnostno zgodovino ni bilo prostora. In to je seveda Izidor Cankar, tako da moramo le v resnici prevzeti klasično arheologijo. Kljub temu, da je doktoriral iz tega, to ni bilo nekaj, kar je on zares se želel početi. On potem predava to, predava antično umetnost in bizantinsko umetnost in tudi njegove prve publikacije se vidi, da so predvsem vezane na to in seveda tudi na njegovo habilitacijo, ker kmalo po docenturi potem to postane izredni profesor. Stvari takrat očitno res niso šle dobro, ni se razumel ne z Izidorjem Cankarjem, imel je pa tudi težave z Josipom Antoanom, ki je takrat direktor oziroma ravnatelj Narodnega muzeja v Ljubljani, ki bi sicer tudi doktoriral umetnostne zgodovine. Tako da ga potem njegove veze z Poljsko enostavno odpeljejo na Poljsko. Ugotovi, da bo veliko bolje živel in se bo lahko veliko posvetil stvarem, ki se jim želi, če se preseli na Poljsko. Ker je tudi že v času sodelovanja na Ljubljanski univerzi, je eno leto preživel v Krakovu, kjer so ga že povabili k sodelovanju na Slovanskem inštitutu, je Belonska univerza v Krakovu, se upravičujem na polno jezika z izvirnim pomenovanjem. Torej, naj že takrat, ko gostuje tisto leto, naj bi ga povabili, da bi prevzel profesuro tam. Še zmeraj se takrat Mole ne mora odločiti in vseeno upa, da se bodo razmere v Ljubljani izboljšale. Ampak potem nekako tudi, mislim, da je moral tukaj prijeti do še nekega bolj resnega spora z Izidorjem Cankarjem, se potem leta 24 pa da odloči, da preselja v Krakov in se takrat potem tudi družino preseli,
ko smo se slišali, ne, se poročili za Podatinova Elo. Se poročujem pa zaraz samo. Poroči se za Elo, ima potem tudi otroke in se pač preselili v Krakov, dobi profesuro in je že leta 26 postane potem tudi tam redni profesor. No, seveda, kot je bilo seveda že tudi omenjeno danes, leta potem 39 mora bežati z Poljske, zato je bilo v njegovem primeru več razlogov. Gospod ambasador je seveda omenil tudi ta problem, da so vse nacisti zelo hitro spravili na polske intelektualce. Ne? In seveda med katere je potencialno sodil potomno, da je sodil. Večji problem je pa seveda tudi to, da je njegova žena judovski ljudina. Njegov tašča celo končala v koncentracijskem taborišču, je pa bilo nujno, da tudi za svojo družino čim prej zapusti Poljsko in gre takrat v Ljubljano, kjer mu prijatelj Frances Tele priskrbi službo na filozofski fakulteti in tukaj potem predava do konca druge svetovne vojne, kjer se potem spet nekaj poleba ali mogoče tudi ostal še v Ljubljani, a ne, ampak tudi z novo oblastjo ugotovi, da se ne objama najbolj, tako da potem se vseeno odloči, da gre nazaj na Poljsko, kjer ga čaka stara služba, ki jo potem opravlja do leta 1960, ko se upokoji. In potem leta 1966, kot smo rekel, odide k svoji hčeri in svaku v Eugene, v Oregon, kjer potem leta 1973 tudi umre. Ne glede na to, da Mole preživel polovico svojega življenja na Poljskem, ni bil prisoten zdaj v Sloveniji samo preko književnosti, kar smo danes slišali, ampak je vseeno ostal tudi prisoten kot pisec umetnostno-zgodovinskih del. Torej, bila je že omenjena knjiga iz leta 1941, to se pravi njegova bolj teoretična knjiga, Umetnost, njeno obličje in izraz, ne, ki bi prvotno sicer nastala za Poljsko in je potem posebej razmer bila izdana tukaj. Tukaj v tej knjigi, ne, predvsem izpostavlja zahodnoevropsko umetnost, ki naj bi ga tudi v resnici najbolj navduševala in vidimo, ne, da tukaj tudi zelo sledi konceptu dunajske umetnosti zgodovine. To se pravi, umetnost interpretira v zelo splošnem kulturno-zgodovinskem in družbenem kontekstu. Po vojni na to izideta še dva, zato je pa zdaj res prevoda. To spravi, to so knjige, ki so prvotno nastale za Poljsko in so potem posebej na pregovarjanje predsetaste leta bile tudi prevedene in potem izdane pri Slovenski matici. Torej, prva je potem ta ruska umetnost do leta 1914, izide leta 1957, to ga vidite na slovnice. In pa potem seveda ta knjiga, ki sem omenil, ki je o starejši umetnosti, študenti umetnostne zgodovine, da poznamo, pa umetnost južnih Slovan iz leta 1965. Zdaj, sicer naj bi pri Slovenski matici šla potem še ena knjiga in to prevodnega v knjige o Ticijanu, ki izide v poštini leta 1958. Ta ne bi celo bila prevedena, ampak je potem zaradi nekega zapleta nikoli ni bila izdana pri, spet ne bi šla pri matici, ne, kot sem rekel. In potem je ta zadnji projekt njegove knjige Spominov, iz knjige Spominov, ki je spet moramo pripisati Steletovi zaslugi, Stele in Mole, ki sta bila, posebej, če gremo gledati njune korespondence, če ima res zelo dobra prijatelja, ne? Mole celo eksplicitno piše o Steletu vedno kot o svojem najboljšem prijatelju. Drugega dela korespondence še nisem imel priložnost tako natančno gledati. Naredite v resnici pakt, da bo sta v koncu svojega življenja, da bo vsak napisal neke konkretne spomine,
ste leto to ni uspelo, ne, to prehitro umre, tako da mu leto naredi sam. Zdaj, spomini so nekaj, kar priporočam sem v branje, ker gre enako za čist njegovo intimno izpoved, pa res spominjanje na svoje življenje. Potem na drugi strani imate, po mojem, kar relevantno kroniko vseh dogajanj 20. stoletja. In zdaj moramo vedeti, ne, da Mole je res imel to srečo, zelo srečo, seveda, z njegovo veliko smolo, da je bi se sloval čist skoraj vsem najslabšim stoletjem, da si tako zamislite, kar je bilo. Torej in prvo svetovno vojno, potem ujetništvo v Sibiriji. Vseeno je tudi opazil, da bolševiško revolucijo in je tudi skoraj umrl v njej, tako da to, da se ga ni dotaknila, tudi sam nikoli ni trdil. In seveda potem tudi vrnitev, ne, vzpostavitev nove države, pa diktature jugoslovanske, ne, v kraljevini. Potem seveda nacisti, jugoslovanski komunizem, postni komunizem. In potem seveda na koncu še ta groza ameriškega kapitalizma, ne, ki je ravno tako prezirao, kot se drugo. Tako da tudi z tega vidika je izjemno zanimiva knjiga. Tretji vidik, ne, je pa tudi to, da gre po manj tudi zelo pomembno kroniko, čistometnostno zgodovinsko dogajanje takrat. Ne. Tako da tudi, kar se tiče spominov, so bili v tej obliki izključno namenjeni slovenskemu trgu. Tudi je šlo, in to tudi Mole jasno piše, za poklon Sloveniji. Ne. Tudi vse ljubezni, ki je čustvo Poljske, je na koncu vseeno, ne, se je imel za Slovenca. In tudi, ko sem se dopisoval za njegovim svakom, ne, piše, da so tudi govorili slovenskom zame. Ne. So tudi vsi v resnici identificira kot Slovence. Tako da kljub njegovi res impresivni karieri, ne, za katero lahko zdaj rečemo, kot umetnostnega zgodovinarja ga moramo, v bistvu, ne, je zdaj res problem, da ni prišel ta kolega z Poljske, ker je tukaj postil največji pečat, ker tudi na Poljskem ga zelo cenijo kot nekoga, ki je vzpostavil bizantinistiko. Z velika Moleta je pa toliko tragično, ker tudi na koncu v svojih spominih, to posebej zdaj v tem arhivu, ki, pri katerem sem tudi jaz sodeloval, da je prišel v arhiv Republike Slovenije, se vidi, da je bilo njegovo srce v resnici v Mediteranu, ne, posebej v beneški umetnosti, v renesansi. Najlepša hvala. Zdaj pa prosim, ker še ostale dva referenta, da se nam pridružijo tukaj gor, tole pa Lidija, in prosim za komentarje, vprašanja. Prvi vzim besedo, ali bom moral sam? No, bom pa za spodbudo. To ne, to prvo tisto, kar si omenjal, Jagodovska univerza. Vemo, da je pri nas vladal ta na začetku, na prelomu 20. stoletja, stereotip. Liberalci bojo hodili na Karlovo univerzo v Prago, klerikalci bojo šli na Jagodovsko univerzo v Krahu. Torej, pravzaprav ta Moletova generacija ta stereotip zruši po svoje. Ker se zadane z nečim drugim in prenaša druge informacije, pravzaprav že ustvarja ta pogled antistereotipnosti. Torej, da če prenašamo neke take čiste linije, da vemo, da so pravzaprav vse linije prehodne in takšnih meja ni. In pa še mogoče pa tisto, ali si še, ko si Ilešiča tudi omenil, pa njegove prve kritike, torej vemo, da Ilešič je tudi v slovenski matici, torej predsednik izpred prve svetovne vojne, uvaja neke neo-ilerske poglede tudi v slovensko matico in v tem zboru, če tem rečemo intelektualcev, je kritiziran zaradi premočne naslonitve in prepozabljene včasih na, da bomo rekli, čisto slovenskega jezika. Ali si tukaj naletel kdaj na kakšen
večji še spor nadaljni Moletovih pogledov, pa kritik na ta Ilešičev pogled, ki je bil z številnimi potem po svoje skregan. Lidija, morda prva sugestija, super je bilo v tem smislu, ker je za mene, pa verjetno tudi za številne druge, vse novo. Poziv urednici Lidiji Razvoničnik naj ne krajša avtorica Lidija Razvoničnik, naj bo njena čim več noter novosti, ker je, mislim, da je vse to za nas noro. Ker se mi je pa pri tebi eno vprašanje porajalo, ali so že ti, ki so študirali v Kraku, v Varšavi, se Slovenci tam srečevali, navezano je tudi na vprašanje štipendij, te so bile omenjene, sem tudi še tega šprem. Ali so že kdaj pomislili, se v Mercapu kdaj pogovarjali, da si v tem korespondenčni našla idejo, če bomo imeli pa univerza v Ljubljani, mora biti pa tudi polonistika dran. Kdaj se pravzaprav ta ideja sploh porodi? Ker nekatere stvari začnejo razvijati že prej, ne vem pa, daj pride sploh ideja polonistike pri nas. Ali je že pri teh v kakšni korespondenci zaznavna? Ker morda tudi, Gašper, to pa nadaljevanje, prav Škribarjeve te, tako imenovane Škribarjeve štipendije, ne? Nisem vedel, da ne bi bila razdeljena po strokah, odkud je ta podatek, da ne bi bila jedna dometna sa zgodovino. Ker veš, nekaj števili so jih izkoristili, predvsem so jih koristili pravniki, ne? Tako da smo imeli pravno fakulteto 1920, ko začne delovati popolnoma zasedeno s temi, ki so uživalci teh štipendij, za par je tudi same, Milan Škarl pa Dolenski sta bila v Leipzigu se habilitirala in tako prej. To namenjene so bile habilitacije. Ker ne poznam pa tega podatka, da ne bi bila že dejansko po strokah porazdeljene. In to drugo, kar te bom pa seveda vprašal, je pa to, kar se nanaša na slovensko matico. Poznaš te konkretnejše te podatke, da je o razočarnosti je to v njegovih teh spominih, a mislim o spominih od korespondenciji, ki je zdaj v državnem arhivu, o tem krajšanju spominov, ker vemo pa, da je seveda tovrstni pogledi so bili nasplošno v naši literaturi 60-70 leta. Tudi spomini Franceta Koblarja, predsednika slovenske matice, se končajo z 9. majem 1945, tako kot ste bili spomini tedaj in neka hčerka šele po njegovi smrti, šele po spremembi režima, objavila še nekatere dodatke naknadne. Odkud ta podatka je kje ohranjen ali je samo kot kakšna oral history se nanaša? Morda pa še vprašanje, ki pa bi jo znal močil, da vsi tri odvor. Kdaj se žena nauči slovensko? Ker spomnim se tistega in njegovih spominov, ko pravi, ko prvič pride v Slovenijo, se z družbo moško usedajo, v slovensko dajo litr, pa še kakšen litr na mizo, žena nič ne razume in se dolgo časi. Ker sem dobil asociacijo, zdaj ne vem, koliko je bilo pri Poljakih to navada, ampak v Varšavi, ko sem bil, nisem bil nikoli žen. Torej, ko je že preširnovska generacija, ko je tam na vestavbi kazine, ko so se združevali in so svoje goste vozili, so imeli tam neformalno društvo za uničevanje alkohola in ne vem točno, katerega Poljaka so že nekaj tako za 40 letih 19. stoletja pripeljali, ki je kasneje potem napisal, da je kaj takšnega, ker se pa ti grejo pa še ne. To je bil, pa ni bil to Karlik in Metmahan Čeh. Ali bil ni tako dobro, mogoče. Ne vem. No, koliko časa rabi žena, da se nauči slovensko, če so vsi v tem govorili slovensko. Še kakšno drugo vprašanje? Ne. Ali gremo tako še? Ja, gospod Zvrbi. Gospod Zvrbi, Polska, angliški. Kako? Polsko. To, če mislim, nadvezuje do pitanja pričega pana profesora ob mieste studiju. Może ja nie zrozumiałem dobrze po słowiańsku, ale dlaczego Mole wybrał Kraków na swoje studia? Co go skłoniło do tego, żeby pójść tą drogą intelektualną? Mam jeszcze kilka innych pytań, ale to zadam je na końcu całego. Ara? Ja zapytam jeszcze, że jakieś wielkie pytanie, z którego si ga zapisał. Bom po spominu. Skratka, prvo vprašanje ne, je bilo povezano na eni strani Praga, ne, ja. Na drugi strani torej Krakov. Ne.
Seveda, to so bile avstrijske univerze. Ne? In jezik je bil lahko tudi malce nemški, ne? V Pragi vemo, da so slovenski študente lahko poslušali ali pa celo delali izpite v nemščini na pravni fakulteti in tako naprej. Za vse je bil seveda problem jezika. Ne? Polščina ali češčina je bila seveda v tistih časih veliko bolj problematična, ne, kot nemščina, ne, ali pa latinščina. In seveda, zlasti humanisti so imeli velike težave z učenjem jezika, ker se bo treba, ne, se to vemo iz spomina Ivana Laha, kako je težko študiral v Pragi. Ne. Zdaj, pri Muletu je pa ena stvar, ki mene pravzaprav nimam odgovora. Kako hitro se vse te jezike učil. Ne. Njemu očitno on je bil izjemno nadaren za jezike in se je z lahkoto naučil. Ne, se pravi, tukaj imamo nekoga, ki začne študirati, pa že na koncu študija napiše članek v polščini. Ne. Seveda mu je verjetno konečni pomagal in tako naprej, ampak načeloma je bil izjemno talentiran za jezike, kar je seveda značilnost vseh teh naših intelektualcev, ne, študentov dunajskih, ker moramo vedeti, to je bila elita. Ne. To je bila, ta elita je bila na situ. Ne. Ni šel vsako gimnazijo, kot je danes, ni vsak študiral, kot je danes, ne, to so bili res ti izrazito zbrani, seveda ne mislim, da je to prav. Danes je mogoče res 10% preveč študentov, ampak v tistem času jih je bilo bistveno premalo, ampak te, ki so bili, so imeli pa izreden smisel, skratke izjemen spomin. Ne. Je bilo treba ogromno se naučiti na pamet. Zdaj, kar se tiče Prage, imamo kar precej dobro popisano, ne, kdo so bili doktori prava, pa doktori filozofije, predvsem so bili pravniki, kar je seveda povezano v Pragi, ne? Kar je seveda povezano, tako kot si ti rekel, s političnimi pogledi, ne? Vendar se tam pojavi Masarik, pa še kdo, ne? Še Masarikovi učenci. Zdaj, kar se tiče pa Krakova, pa v bistvu neke prave statistike še nimam. Ne? V glavnem se omenjata ta dva, torej Mole in Lenart. S tem, da seveda tudi za Prago ne velja, da bi bili samo Masarikovci. Imamo tudi kakšne pisatelje, ki so bili izrazito katoliški in tako naprej. Ker je seveda tudi Praga imela bolj katoliški del, ne? Ampak to je bila res bolj izjema. Torej, na eni strani je Lenard, ki ga pošle, torej Kler, ne? Potem se seveda se skupaj sfiži, vide malce nadzoru. Medtem ko zakaj je Mole zbral Krakov, pravzaprav ne vemo. Ne? Očitno si je želel študirati in zakaj ne Praga. Očitno si je želel študirati pač na neki slovanski, avstrijski univerzi, ki je bila seveda priznana na Kranjskem, ne, to je tudi važno. Na Ogrskem seveda ni bilo mogoče študirati, zato pač nisem študiral do zame. A bozem, če pa nove, če pa nisto, opnili se Praze, v Krakovje, a ještě třetí univerzi. Univerzytet w Lwowie. I Uniwersytet w Lwowie w tym czasie był większy i w sumie bardziej znaczący, bo stolicą Galicji nie był Kraków. Stolicą Galicji był Lwów. Ja, tak za, recimo za nasze kadry są dla Czernowice. Czernowice na to miejscu. Ker wsi mladi profesori slovanski są dobili prvo miesto w Czernowicach. Veliko profesorjev, ki so bili profesori prve generacije v Ljubljani, so bili habilitirani v Črnovicah. Lvov ni bil za Slovenci, torej je bil izrazito Praga, Krakov je seveda problem jezika. Ne? Ja, to mislim, da bo Lidija zdaj na naslednjem obisku ušla lahko v arhiv univerziteti, štela vse, koliko je bilo Krancov, seveda jaz mislim, da ne prav veliko. Ne? To je dejstvo, to ni primerljivo z Prago. Mislim, da so bili tudi finančni razlogi, najvredne pa tudi transportni. Transportni, to ni nekako bilo v sosednji ulici. Ne. Še vedno večina odide na Dunaj ali v Graz. Ne. Mislim pa, da so enkrat iz arhiva Slovenije popisovali tudi tehniško univerzo v Pragu, ja. Torej, da je tudi tehnikov šlo v Pragu, torej kar ni šlo na Dunaj, potem v Pragu. Še eno vprašanje si postavil. Za Ilešiča, če še Ilešiča potavljajo. Ja, Ilešiča potavljajo, se spominjal, ampak recimo, precej jasno je, ne, kako se Ilešič, ko smo že govorili o nastanku univerze, jasno, vse te izjave so Ilešiču na dolgi rok zelo, zelo poškodbale in popolno bi bilo jasno, da leta 19 ni bil zaželjen na univerzi. Ne.
ampak v bistvu je šel v Zagreb in mislim, da je bil tam tudi posebno srečen. Potem je on tudi doživel pač neko tako nenavadno sodo. Ne. Zdaj ni čisto res, da so ga odpustili kar tako. Ne. Najprej je prisegel NDH, potem je pa pač bil upokojen. In o tem pa piše, se vidimo v spominjih, ker je Ilešič tudi sanotem za Bežigradom, se je že plošča. In sta se srečala in je bil takrat, ko je prišel nazaj iz Zagreba popolnoma zgrožen, kaj se je zgodilo na Hrvaškem in je potem tudi malo umrl. Ne. Ne vem pa, če vmes med to polemiko, da se ni šlo za polemiko, ampak pač tudi je jasno, ne, kakšna je bila tendenca Ilešiča, ne. Predvsem ne v Ilerska. In kot rečeno, Ilešiču je recimo tudi škoda. Ja, ja, je bilo zelo jasno, da ni dobrodošel s takimi pogledi na ljubljansko. Ne samo na ljubljanski univerzi, gledam tudi v slovenski matici, bom tako rekel, da so bile, če gledamo malce arhiv, menjave so bile ne po volitvah, ampak, kako ne rečemo, narava je bolj vplivala na to, da se je izpopolnjeval kader, da so večkrat se smrtjo zavedčele v pravnem odboru, pa kasneje prišlo do zamenjav. On seveda tudi po prvi svetovni vojni ga več, torej nekdo, ki je predsednik do prve svetovne vojne, ga po drugi svetovni vojni, ga po vojni več ni zraven. Ne? Ja, se je tudi v bistvu ta humanistični del je bil avtonomističen. Ja. Tukaj je bilo zelo jasno, da so bili politični pogledi in kulturološki. Ti tisti, ko so bilo preveč jugoslovanci, pa narodnjaški. Ja. Lidija. Mogoče, če se navežem še na to vprašanje, zakaj Krakov, v spominih nekje navaja, da je potem v začetnem študiju na Dunaju, ko je razmišljal, kako naprej, katera smer, naključno srečal dva pojavnosti na nekje v Dalmaciji, in ko je slišal, da se pogovarjata poljsko, se jim je pridružil in sta ga v tistem relativno kratkem pogovoru zelo navdušila oziroma poslušala navdušiti za Krakov in se je tako potem spontano odločil za to leto v Krakovu. Kar pa se tiče študija ekonomistike v Ljubljani oziroma teh začetkov, ravno v tej prvi polovici oziroma začetek 20. stoletja, kot je razvidno tudi iz korespondence, naj bi bila poljska oziroma poljska kultura, jezik relativno neznana oziroma manj znana in vsi ti akteri, ki sem jih omenjala, so se zauzemali za razvoj, za povezave in tudi že razmišljali in izvajali pouk poljščine v Dortmole, pa seveda v navezi s Steletom, to so verjetno bili eni prvih lektoratov, narekujem, oziroma tečajev poljskega jezika. Potem pa seveda ravno skozi te štipendije, ki jih je Mole spodbujal, Romska Štefan, naprimer, ki je bila dvakrat štipendistka perspektivna, je potem bila lektorica na prvem lektoratu v okviru Univerze v Ljubljani leta 47-80, tako s tem utrjevanjem kontaktov razvijala pod lektoratom ljubljanskega društva. Do druge svetovne vojne pa ni močnejše tendence. Mogoče sam želen, da je ena pripravna pripomba. Naši profesori so bili habilitacije za slovanski In prijatelj je seveda moral predavati od poljsko knjižnost. Zdaj, kako je to zgledal, je posebno vprašanje, pa glede na to, da je bilo precej stvari že prevedenih, mislim, da se je, sigurno je pa znal pasivno poljsko. Ne. Zdaj, jaz se ne spomnim, da bi bili kakšni lektorati, dejansko je očitno res Romska Štefan, da tudi prva, zdaj smo, hvala Bogu, smo zdaj dobili pismo, zakaj se je to zgodilo, v bistvu je bila družinska prijateljica. Pa malo se mi je smila, ker je bila mama vdova, ne, pa trafikantka in tako naprej. In se je očitno, torej brat Mole, ne, Rudolf, ki je bil profesor slovenščine, je očitno upeljal v to poljsko zadevo in je ona seveda najredkih, ki je študirala, v bistvu, ki je poznala, ne, se umrla je pravzaprav skoraj 100 let stara nedavno. Ne. Bila je najredkih Slovenk, ki je še poznala predvojno Varšavo. Je pa verjetno tudi res, da so skušali potem s temi štipendijami, ki jih je nadzoroval tudi
voljo slovo le, ne, da so pa želeli ukrepiti. Ne. Mogoče tudi med vojno se mi zdi, da je bilo kar nekaj katoliških intelektualcev, katoliških slavistov, ne, Ruska ni bila taka, ampak recimo tudi je bil še slodnja, pa ti si umenjena Tineta Debeljaka. Ne. Ne, ta, to so bili pa izrazito, predvsem Tine Debeljak, intelektualci, ki seveda jih kakšna Masarykova ali post Masarykova družba ni zanimala, jih je zanimala recimo, kako zgleda. Ne. In je bilo tudi tako, ne, se recimo Viktor Smolej je šel pa na Bratislavo kot katoliški prednist. Tako da, da jaz mislim, da je pa mogoče bolj po letu 19. kot to bolj izrazito. Ampak jaz mislim, da so bili finančni razlogi. In ni bilo knafljivih štipendij, ne, ne poznamo. Ja. Seveda, nekaj vidim, recimo v zapisnih univerzitetnega sveta je pa takoj po 45. letu, ter torej nova oblast, komunistični čas, navezava vzhod, je pa takoj na prvih sejah dobiti moramo poljski, češki, bolgarski lektorat. Ne? To je ena prvih narod, da dobimo te vzhode. Torej, imamo samo ruskega, do takrat, če se ne motim, torej to je premalo, še vse te obstade. Ne? In potem so ja, v bistvu na pol lektorat, na pol profesura, ne? Ja, ja, ja. Pol je pa bil politično neustrezen in tako naprej. Ja, ja. In pol potem dobiš nekoga za leto dve, če je bil ja. Preveč naklonjen na režimu po 45, je lahko že 48-49 službo zgubil, ne? Torej, ko se skregamo z Rusi. Z izjemo Smoleja so bil, sta bila ona dva druga lektorja, češčine in boljščine, predvsej politično. Ja. Režimska in je bilo tudi to verjetno lažje. Jaz sem za Bulgara gledal, ja. Torej 47-20, pred 50 ga je želel. To je bil pa tuj lektor, ne? Ja. To so bili pa v bistvu te trije, ja. So bili pa imenovani domači. Domači in potem so bili višji predavatelji. Ja. V bistvu. Ja. Ja, za te Hribarjeve štipendije se ne spomnim. Mm-hmm. Tako da je to tudi zdaj nekaj folklora znotraj stroke. Aha, aha. Ampak tako kot piše v spomini, lahko nekak sklepamo, da pa tač ni bila poradnjena, ne, še rečno. Da to, njegova žena se je po mojem, ko je prišla v Ljubljano, se je takrat enkrat morala naučiti slovensko. Po poročanju, ne, zeta so pa v Krakovu dosledno zgodili na caru slovensko. In potem, ko je on prišel zraven, ne, sem bil priklopil. Kaj bo še? Knjiga spomenila. Knjiga spomenila je pa tako, da iz korespondenc vse zgleda, kot je kot po redu. Je pa en osnutek, mislim, da pisma zdaj v te zapuščini, ki je pa zelo konkretno napiše, kaj se misli. Ja, jaz sem pisal, to si ti našel, ne? Ja. Čiščenje neke vile, neke funkcionarke, ne? Ja, to tekst je bil očiščen in to je izrazito te ki kritizira posebej novo elito. Ja, ja, ja. No, to je bilo pa tudi zanimivo dodati. Pa so v teh slučajno, pa v teh korespondenci, oziroma v tem, kar je prišlo, da v Sloveniji se to bomo mogoče v drugem delu, če bomo slišali, ne bomo. Torej, ali je tudi ta prošla generalna verzija spominu mogoče ta nota, je ni. Sicer že ta je, moram reči, kar med debelejšimi. Ne. No, ali se spomnim, da omenja, kako so Pelemino zaprli. In to pa ni šlo ven, ne? Pa to je bilo tako malo nenavadno, ne? Da so dekana filozofske fakultete zaprli, potem so ga pa čez 10 dni spustili. Ne? Tako da se mi zdi, da vendar le, ne? To je edini dokument, da je bil zaprt. Mogoče bomo zdaj še policijskih najdla, ampak to. Ne, ne, ravno zanimivo je. Torej, imamo s tem še en vir, ker sam sem nameraval ravno isto še pogledati tudi v dobro, pred kratkim smo predali še del arhiva Razvoj Slovenije pa Nuka, ki bi bilo mogoče še ravno za pogledati, bomo še pogledali to, če se vidi, če so kje kakšne razlike med eno pa drugo, torej printom, pa kaj se črta ven, ne? Ja, se to se vidi, vse delo sem jaz to že analiziral. Vse vam že članke. Objavno članke, leta 2005. Pardon, ne poznam. Dodati. Je še kakšno? To, kar je bilo pogovora, da so govorili doma, po mojem, bilo to zaradi Marjana, ki je bil v bistvu lingvist. In verjetno so želeli, da bi imel pogled, ki je tu jezik očeta, ne, dela in tako naprej. Dobre, izvoli, Nina, dovolj. Nisem strokovnjak, bi pa samo vprašala, če je kaj bolj znano vzajemno spodbujanje
steleta in moleta? Ali je stele kot starejši? Ni bil tako starejši. Ali kot kolega? Prej začel študirati. Ja, prej začel študirati. Poznala sta se že prej, iz tih literarnikov. Ali vsak svoje področje imel, pa... Ne, kot kaže, sta bila res prijatelja, čisto osebno. Sem potem pa, če gre se bolj natančno gledati, pa se spuščati noter, je potem to tako, da, kot smo rekli, ne, primo leto njegove odločitve, pa kako je potekala karijera. V resnici niso tako gladko šle, kot bi ste leto. Tako da, vse tako kot jaz bi zdaj le rekel, je to, da so potem bolj je molera v spodbudo strani ste leta, kot pa ste le obratno. Tudi stale v resnici ima tukaj veliko bolj proste roke, tudi po drugi svetovni vojni, kot jih je po svoje imel Molene. Ker se tudi Molene pritožuje sto leto, da ima ne, tako reče, čist prijateljstvo, ne, kako mu zavida, da hodi iz ene mednarodne konference na drugo, ampak ko mi dobi potni list, da se lahko premakne iz mesta. Ne. Da so to take stvari se dogajajo. No, no, samo še, pa bomo zaključili s tem še dodati, ker ravno v teh elitah, kako se formulira čist statističen podatek. Na začetku 20. stoletja na Slovenskem maturira polovično število tistega, kar na koncu 20. stoletja letno doktorira. Tako da vemo, kaj je takrat maturira. Si to je jasno, med letoma 1875 in 1918 je doktoriral približno 200 ne, na humanističnih filozofskih fakultetah Slovencev, približno 250 jih pa samo v enem letu na ljubljanskih univerzah, kar je absolutno jasno število. Hiperprodukcija bi temo da rekli, ekonomistično. Ja, dobro, sedaj pa se vzemamo, nadaljujemo v pol 12. Ta čas se bomo potem razdobili okrepčali malce soka in kave. Najlepša hvala vsem prvemu bloku referentov, torej se gremo malce sprostiti in nadaljujemo. Lepa. Torej, kot je znano, ne, je Mole napisal dve, objavil dve tehnične zbirki, ne, to je prva je Prvenec skozi obsvele rože iz leta 1910 in potem že deseti Tristia ex Sibiria iz leta 1920. Jaz bi predvsem bom predstavil ne, to zadnjo zbirko, ki je tudi v literarni zgodovini bila nekako vrednotna, pa boljša, bolj zrela. Prva zbirka zaznamuje seveda pač ljubezenska tematika, ki je tako nekoliko ne toliko posebno izpovedno, kot bolj nekako eterično in mentalna, pač gre za ne, pejsaže, ki so vezane na italijanski, prostor romanski, ki je druga, z obilo umetnosti, zgodovinskih referenc in tako naprej. Ta druga zbirka, ne, torej, pa pravzaprav ne, je bila tudi kot literarni zgodovini vrednotena, kot bo uspelo, ker je več teh, tega osebnega, ne, tega pač pravzaprav ne tači, kako rekel. Pravzaprav je to njegova osebna zgodba. Kot vemo iz njegovega življenja, iz napisa življenja, je bil umetnik ne, v Sibiriji, v zahodni Sibiriji, potem je nekaj časa se zadržoval v mestu Tomsk, kjer je bil, kjer se potem tudi nekako uspel malo habilitirati. Tako da v bistvu gre za to je tudi v uvodu pojasnjeno. In pravzaprav centralna ideja te zbirke je ta izkušnja vojne. Izkušnja vojne in potem vračanje domov. Sporedno s tem je nastalo še neko delo, ki je manj znano, ki je nedokončano. Zdaj bom jaz bom seveda samo ta delo skušal prikazati tukaj. Zdaj ne vem, kad se bo to videlo. Nekam ne zamislite, da sem to videl. Ne,
Dobro, gre za delo, ki je epskega značaja, zimovano je Peter Sič, ali roman v oktavah. Oktave, to so osem vrstične kitice, ki so začeljene za renesančno epiko, ki imamo pred sabo zdaj. Peter Sič, vidite, roman v oktavah, ki je nedokončano delo, to je objavil v Dom in svetu, leta 1920, nastalo je in je sestavljen z uvoda in prvega poglavja. Tukaj lahko pogledamo, to so te stance, oziroma oktave. In tudi piše, da je napisano leta 16. let, što v Tjumeni in Dalje v zahodni pari se vidi. Ta tematika je podobna kot v Tristija in Sibirija. Peter Sič, to je nihče, njegov alter ego, ki ni mrtvi, kot kaže, ni mrtvi, Krpan, ne, ki vidite, težko je res junako, ni med nami, Martin Krpan je bil izjema. Jaz nisem Martin Krpan, ne, jaz sem anti-junak. Peter Sič je nekdo, nepomembnoš, ne, tudi ime sugerira, ne, nekdo. In to sem jaz, ki sem zdaj v Sibiriji. Doživel neko izničenje, doživel sem propad civilizacije, doživel sem vojno, ki se na nek način ne da izraziti. Tega gorja, tega katastrofe se niti ne da izraziti, ne. Ampak, in to tudi govori ta prva, ne, prva kitica, junaki biti, svetniki, potepuhi, Don Juani, pustolovci in sanjači, mučeniki, misli in lenuhi, Napoleoni, Bude, rokovnjači, puščalniki, polslepi, polgluhi, hinavci in svetovni postopači, vsi so že našli pot med dvime gladke, a pevec snov odpeva naj odpadke. To je, ne, pravzaprav vidimo neka tudi samoironija, in tudi, vidite, pravzaprav izobodna, prva oktava, ne, je zelo povedna. Ne. Te verze pišem v senci bajonetov, na tolpo žalostnih karikatur človeških src, ki so kot vrst brez cvetov, mladost brez smeklajočih svetlih ur, ostala v njih od smelih epoletov, samo še straž življenjskih procedur, in kar bilo je Bog, izpremenjena voda je samo še dvek in meni. In pravzaprav, ne, to je tudi v nekaj vodu, k Tristija Sibirija, ne, ki jo bomo zdaj na hitro preteli, to zbirko, pravzaprav govori, da je, ne, kako je v njem pravzaprav bila uničena ta, ne, neka predstava o človeku kot civiliziranem, ne, kot vsa ta moralno-etična načena, se pravzaprav, on je uskusil, kar je izkusil v tej vojni, v tem letu še je, da je človek svet, da je to meni. In zato je tudi Tristija in Sibirija zelo, v bistvu, če gledamo natančno, zelo precizno arhitektonsko urejena zbirka, ne, poleg tega voda, ta vod pravzaprav govori, ne, kaj je on doživel, in seveda to, da je izkusil ta izničenje, to stihijo vojne, in seveda ima to trodelnost, ki se pravzaprav orientira podatelji božanskih komedij. Kot bi bodo videli, ne, tukaj gre zdaj za citat iz Inferna, pekla. E quanto dir che la cosa dura, questa selva selvaggia se prae forte, in tako naprej, to je druga tercina, ne, tega temnega, ko pride v temni gost. To je druga tercina božanske komedije in seveda pekel. In to je pekla, tem seveda slučajno ženi Eli, ki je na začetku stoji, in potem seveda je prvi del ta izkusno te bede, tega pravzaprav kaosa vojne v step. In seveda pejsaže tukaj Sibirija, stepa, tajga, vojno ujetništvo, imamo dramatični prolog, objeli sejo, recimo, to pustinjo, gole, gore, volje lesi, šum zamišljenih voda, veter žene po nebesi, ja, to žalostni. Tako da, v bistvu, to je prvi del. Tukaj so tudi pisma sibirskega, pomembno je ta pesem, pisma o domovino, ki je posvetil Otonu Župančiču, s kateri sta se poznala. Zanimivo je zaradi tega poznanstva nekako literarna zgodovina, nekako vedno ga označevala kot nekega, ne ravno posnemovalca Otona Župančiča, ampak nekega sopotnika. Tako da pač to bomo pa na koncu posvetiti vprašanje vrednotene njegove poezije. Pismo v domovino, k
potem to, kar bo kolega, potem za mano govoril, je to pač njegova strast, ne, do antičnih pisanskih oblik in do materijala, ki izhaja iz antike, ne, to je recimo Herbozon, atiški relief in tako naprej. Potem so cikl sedeskih sonetov, ne, kjer pa nekako doživi ta pad, res dno, ne, to palec, to, isto rekel, ta obup, se to kaže, v teh Tomsk, cikl, kjer je bil samo na ulici, samo molitki, sibirski vrgubovi, bilo že v Tajdi, v sibirskem vlaku, ne, na Bajkalu in tako naprej. Potem, to, kar bomo kasneje pogledali, to je pa tudi en pravzaprav poseben vrhunec, ne, te poezije, je pa ta cikl Bog, ki je bil že opažen, ne, recimo Janko Kos v primerjalni zgodovini slovenske literature govori, ne, pravzaprav o Rilkejevem vplivu na Vojislava Moleta, tako da pač bomo na koncu si hitro vrnili k temu, samo da pregledamo, no, ne, potem imamo drugi del, Na oceanu, kjer pa so vice, ne, citat iz Dantejevih vic, tudi pravzaprav iz prve tercine, ko gresta z Dantejem odbili in gresta po tisti vodi do te gore vic, ki iznika iz nekega tega oceana, ne, po teh predstavih niti iz Južnega oceana. In on pravzaprav to ta del svoje zgodbe, ko se vrača domov prek Vladivostoka, se pravi vzhodne Sibirije, Japonske, Filipinov, Indijskega oceana, potem gre v Arbonsko zrpečo more nazaj domov, to je pravzaprav ta, ne, to potovanje, ki hrepeni, tukaj so že bolj svrti toni, hrepeni po, ne, so te pejsaži, recimo japonski, ne, je potropična noč, japonska pomlad, ne, tukaj ima Singapur, ne, recimo Singapur. In se pa sta oceanski, bi rekel, krajolik, ga mu daje upanje tega skorajšnje vrnitve domov. In to je pravzaprav potem, ne, imamo še južne sonete, ki so zaznamovani s to željo. In potem, zanimivo je to, ne, ta pravzaprav tretji del, ki pričakujemo raj, ne, ni imenovan več, nima več moda izdata, ampak je samo epilog, ne, ki pa je pravzaprav sklepni sonet doma. In tukaj kon, kar dala, ne, to so sklepna tercina, kar dala duši je gorja tujina, vse zdilo se v večerje zlati dih, krog in krog še peče domovina. Domovina, ne, se pravi, kot ta konča se ta odisejada, to trpljenje, in to je na nek način, ne, nek raj. Ampak, zagremo nazaj, a ta anticipacija raja in pravzaprav tega krepenenja, ne, ki se kaže na metafizični ravni, je zanimivo, se na nek najbolj zanimiv kaže v tem ciklu Bog, s kateremu se zdaj vlačamo, ki ga bomo ničkom bolj natančno pogledali. Kaj? Sam naslov seveda sugerira neko primerjavo s Ketejem. Kete ima, ne, ko opisuje to svoje narodno Boga duševno stisko, ima cikl Moj Bog, kjer pa se zgleduje po materniku, ima pravzaprav moto maternika. Bog, ne, ta te pravzaprav govori o nekem hrepenenju, o Bogu. Zdaj, Vojislav Mole se je sam zvesto izrekel za panteista. Ne. Panteizem, zdaj, kakšen panteizem bi to bil, bomo videli, da je to pesniški, a ne, rekel, bolj, to ni panteizem tega tipa, ne, ontološkega, recimo Spinoze, Deus, siva natura, ampak je rekel, je seveda močno odspredje, Bog je tukaj rekel osebno bitje, ki pa je eno z naravo, eno z vsem. Skratka, ono izpoveduje nekakšno vero v to, ta absolut transcendenco, ki reče, ne vem imena ti, ne vem ti imej, uganka vseh obgan, to je skriti Bog, ki pa vendar ga nastavijo kot ti z veliko, kot neko osebno bitje, ne, z veliko, se pravi, gotovo je to krščanske reminiscence. In potem to je ta drugi sonet, kjer je
pravzaprav zelo občuten Rilkejev vpliv. Vihar, jo gost si, ki se v njem gubi. Vihar si gost, v njem se petala. Pravzaprav ta podoba viharja v gozdu je rilkejanska. In zdaj, če jaz sicer nisem mogel narediti čisto direktni vir, ne, ker, je to, ker je tudi sam se je zavedal, tudi v Opombah napiše, da je šele kasneje, ko se mu je ta pesem zapisala, videl, da je pravzaprav spominja na marsikatero Rilkejevo pesem. Ne. Naprimer, iz Das Buch der Bilder, Beschauende, Ich sehe den Bäumen die Stürme an, die aus lange Wolken enthalten, in tako naprej. Ali pa še recimo zgodnejše pesmi imamo. Ne. Fürchte dich nicht, sind die Astrid auch alt, streut der Sturm auf der Welke den Wald. Skratka, ta Sturm, Wald, Bäume, ne, so star podobe, so mnoge pesmi, zanimivo, zgodnje zlasti, Rilkejeve pesmi se tako začajo s to podobo gozda in viharja. Ne. Seveda, tukaj se potem pesama razvije v neko zelo osebno, ne, osebno izpoved v to transcendenco, ne, oblaku si zemlja, otroku si to, a duši, ne, jezero si v dnu prepada in v njem zrcališ v mojih se očih in v drobnem prahu, vendar si brez meni. In to je Bog, ne, tukaj zdaj, kakšen je ta Bog, bomo tukaj videli, ne, ki ko pravi, da in k temi vodi slehamo iskanje, bil si človek v šumni južni hrast, prelil si v sončne sajonske sanje in bil v sode temnici oblast. In bil Jehova si, interpretanje predtavljajo ljudem postalo slast, ako ljubezni si razlil se vanje, razpela te napiše slepa strast. In bil si sistem in teorija in tako naprej. In vendar si je blesk nad morjem, brezbrežnim duše, sanja vsak preval, le v delu, ki ga vidi nad obzorjem. Skratka, to je Bog, ki je od vekova je bil, ki so si ga Grki, a ne, in ti bi tako predstavljali, bil je Jehova za biblične, se pravi za ljude, in bil je sistem v srednjem veku, a ne. Ampak ti nisi več od tega, ne. Tukaj se distancira od neke institucionalne religije, bi lahko rekel. Bil si vse to. Pa vendar, kaj si zares, ne, si blesk neba nad morjem brezbrežnim duše. Skratka, ta brezbrežnost, brezmejnost duše, človeške duše in brezmejnost tega Boga se nekako sopadata. Ne. In to bi lahko rekla, zdaj imamo še en izraz, čeprav seveda operirati s temi pojmi je malo narodno. Ne. To gre bolj za, recimo lahko rekla, tudi to panenteizem. Panenteos, vse v Bogu. Ne. To je neka prehodna faza med čistih panteizmom in pač klasičnim, ne, monoteističnim teizmom. Ne. Skratka, neka zelo individualizirana religija, ne, ki ima jasno pač ima krščanske potone, ne, vidimo, da on je trpel ta križev pot. Ne. Cel križev pot predolgi moj in vse gore in beda in te sanje. A kar bodočnost da, saj daš je ti. Ne. Pač nekdo daje ta oblika darovalca postavlja osebnega Boga in to je nek krščanski panteizem, kakor kakorkoli. Iz ognja svetega mi govori z besedami poslednjega spoznanja. V zatonu slidejo se vse poti in tam naročijo večnega močanja srce v zadnjih sredstvih pisanja. Skratka, iz te obupa, ne, te ujetniške, te stihije bore se ono vzdigne, ne, neko izpoved temu Bogu, ne, ki v bistvu že anticipira nek način realni fizični prihod domov. Ne. Zelo precizno, ne, nekje na sredini se pojavi ta cikl, ki je tudi v sonetih, ne, sonet prevladuje pri njemu, pokor pa večinoma pesniki moderne, jasno. Od Prešera naprej Slovencija, ne, imamo neko posebno strast, pravi neko afiniteto do soneta. To so čisto formalno gledani natančni soneti brez napake formalne. Če bi šteli zlo, če bi šteli pravzaprav, gre za neka silabo, jamski enajsterec, lepo se menjajo ženske in moške rime. Skratka, gre za izjemno formalno, natančno izbrušenega pesnika. To, da zdaj prihaja na sklepnem modelu, vprašanje pa je. Namreč, že ko je ta zbirka šla, je eden od literarnih
teoretikov, zgodovinarjev, to je bilo Joža Bonar, negativno zavrnil to zbirko. In jo vrednotil kot, ne, je kritik Joža Bonar, ne, je celo nekoliko osmišil in jo označil, zdaj je citat, prikupno žentlanje, konec citata. Podobno je kasnej ravnal Slodnjak v svoji zgodovini slovenskega stolstva. Pravi sicer, da gre za formalno dovršenega, artističnega pesnika. Toda, slovensko praznjena. Citiram, da zdaj ni mogo več kakor skladno zvenič, a utrujajoč podmizem, konec citata. Tudi v zgodovini slovenskega stolstva pod rodniško tartirko Lino Letiše, ne, pravi, sicer mu je mogoče bolj napomljeno, da tam rečeno, da mu sicer ne manjka človeške pristnosti, je pa v njem forma gotovo pomembnejša. In ne gre toliko za pesnika, kot morda za, ne, to je zdaj znana formulacija, ki se je potem kasneje malo ponavljala, pesnikujočega umetnostnega zgodovinarja. Kar gre, v sicer ne gre za pesnika. Gre za umetnostnega zgodovinarja, ki pisnikuje. Zdaj, a je to botrovalo k temu, da je on kot pesnik v tem času umolknil? Drugi razlog je to, da je v tistem času bil že na pohodu ekspresionizem, kateremu pa on stilno ne pripada, jasno, ne? Ker je to seveda moderna, ker je to nova romantika za vplivi, francoskimi vplivi simbolizma, tudi lirke simbolizma, pa razlostva, ne? Mogoče dekadence, reformatizma v prvi zbirki. Se postavlja vprašanje vrednotenja na te pesniške zbirke. Janko Kus recimo mu je v svoji zadnji knjigi, ki se obširno ukvarja z slovensko pesniško preteklostjo in literarno preteklostjo, se pravi v primerjanju z ljudi slovenske literature, ga označil potem kot Župančičevega sopotnika, ne, ki nekako na koncu zaključi, da je molekulna poezija večinoma ostala v območju nove romantike, ki pa se v drugi zbirki razpušča že v posmo romantične motive in teme. Skratka, nek pozni sopotnik Župančičev, morda celo epigon moderne, ki zaključi to sklepno njegove ozdobje in potem gre razvoj naprej v ekspresionizem, ki mu pa seveda moderne več ne pripada. Seveda, en problem tega gledanja je to, da je slovenska literarna zgodovina ves čas literaturo prijemala kot razvojno progresivno. In ker je seveda Mole nekako zamudil ta val, pravzaprav, ko je on to pisal, ne, so nekateri vojne strahote že upisnovali na drugačen način, ekspresionistično upravljajoč, tudi recimo estetiko Grdega in tako naprej, on pa je bil seveda pripadal temu novo klasicistni zbrušenemu stilu. Ne. In vse to verjetno je botrovalo k temu, da je pravzaprav v resnici gledano zanemarjen pesnik, v tem se so večinoma pozabljen kot pesnik. Več čas na robu, kot opomba. Ampak naše vprašanje je seveda tudi, ne, ker smo si lahko vendarle pogledali ta cikl sonetov, to zbirko seveda natančne šabranje, bi še marsikaj razkrilo. Je naše vprašanje, seveda, ali ni, smo tudi mi dolžni, vsaka generacija, ne, in tudi danes dolžni nekoliko na novo razmisliti o vrednotiti Moletovo poezijo. To seveda ni jaz kot tudi kot eden izmed teh interpretov ne moram ponuditi odgovora, ker ta odgovor je pravzaprav kolektiven, je stvar nekega konsenza strokovnjakov. Ne. Ampak to vprašanje vendar se nam nastavlja, in to mislim, da bi tudi primerjalno komparativno z Rilkejem, z drugim, natančne primerjave z sočasno evropsko poezijo, pa tudi slovenskem, recimo Keten, Župančič, vzpostavil verjetno dokaj jasna, ne, kriterije, da bi lahko pravzaprav na novo ocenili to poezijo, ki jaz osebno verjamem in pač moja ta prvi vtis in slutna je, da v resnici ne gre za paniki kulturirajoč formalizem. To je iz moje strani. Hvala lepa. Najlepša hvala. Mi ga radim tudi knjigo.
o slovenski poeziji, zdaj mislim, da eno poglavje se je zapisalo. Bo noter in smo veseli, da imamo zdaj tudi predstavitev Moletove poezije. In sledi seveda sapnična kukica Moletov. Se pravi, zdaj gremo pa v verzna vprašanja, vezološka vprašanja, zdaj smo slišali nekaj vsebini njegove poezije, zdaj nas pa seveda zanimajo, v bistvu slišali smo, da je izrazito formalističen avtor, da so forme zelo pomembne in da ima veliko sonetov, ampak seveda ima tudi sapfično kinec. Kolega Matej Klipršek je profesor klasične filologije, ukvarja se seveda tudi z latinsko metriko, ki jo tudi predava, drugače se ukvarja z zgodovino klasične filologije, napisal je zelo obsežno knjigo o slovenskih doktorantih klasične filologije na Dunaju in seveda pripravlja tudi učbenik o latinski metriki in zato je seveda oseba, ki bo zdaj dokončno povedala, ali so te sapfične kitice take, da bi jim dal sam 10. Hvala lepa, vsem lep pozdrav. V svojem prispevku bom na kratko spregovoril o vplivu antike na pesniško ustvarjalnost Vojislava Moleta in znotraj tega se bom res omejil zgolj na en metrični sistem, kot že naslov povedal, na sapfiško kitico, ki Moleta pravzaprav postavlja v vrsto enega najboljših ustvarjalcev te metrične oblike pri nas. Začel bom pa bolj kot didaktik, bom začel tudi tako bolj po šolsko, vendarle, da se seznanimo z samo metrično obliko, kaj so sapfiški verzi, kaj je sapfiška kitica. Zdaj, v antični metriki poznamo dva sapfiška verza. Poznamo mali sapfiški verz, poznamo veliki sapfiški verz. In kadar govorimo o sapfiški kitici in sapfiškem verzu, imamo vedno v mislih mali sapfiški verz. Oba sicer spadata v skupino tako imenovanih eolskih verzov. In kot rečeno, ko govorimo o sapfiškem verzu, govorimo o malem. Kajti velikega sapfiškega verza, ker v malem sapfiškem verzu je tudi pesnica Sapfo pisala. Velikega sapfiškega verza ni nikoli uporabljala, tudi poznala ga ni. In poimenovanje veliki sapfiški verz je pravzaprav posledica napake, do katere je prišlo pri v novem veku, ko so skušali poiskati, odkot izvor tega tako imenovanega velikega sapfiškega verza. No, mali sapfiški verz pa je sestavni del tako imenovane sapfiške ali sapfične kitice, ki jo sestavljajo trije sapfiške enajsterci in tako imenovani adonijski verz. Da pa boste dobili malce, da boste dobili en približek tega, kako je bilo to slišati po antiki, bom kljub samo izkoristil kratko priložnost in vam preberem en izvirni odlomek iz sapfine lirike, to je znani fragment 31, ki se metrično glasi takole. Fajne taj moj keno si sost heoisim, eme nuner oti se na antiostoj, izda nekaj plasion na nifonej, sas hipakuvej. Kaj ge lajsas himero in to mejman, kardian en stethe si nekto ajsen, ozgar esi dobrohe osnefonej, sus sud enetejke. Ala kanmen glosa je age lipton, daoti kahro pyr, ki podedel meken, op, pa te si dud eno remne pirom, bej si da kuri. Tako, torej, v izvirni Sapfo. Sapfiško kitico so torej pisali Sapfo, njen sodobnik in rojak Alkaj, potem drugi grški liriki v rimskem pesništvu je prvič najdemo pri Katulu, največji mojster je bil pesnik Horacij, potem jo najdemo tudi pri poznejših avtorjih, pri Staciju, pri Seneki, pri Goetiju, pri krščanskih piscih.
recimo pri Prudenciju, velikem Venanciju, Fortunatu. Zelo je bila priljubljena v srednjeveški poeziji in himnologiji. V 13. stoletju jo najdemo tudi v provansalski ljubezenski liriki in priljubljena je bila tudi v novolatinski poeziji. In če preidemo na samega Muleta, kratek izlet v to, kje najdemo Safiško kitico v slovenski, na slovenskem. Zdaj skozi čas so se uporabljala različna poimenovanja za Safiško kitico. V strokovni literaturi najdemo 9 različnih poimenovanj, danes je uveljavljeno 10, to je Safiška ali Safična kitica. In v prvič jo v naših tleh najdemo v pesniški zbirki Tomaža Hrena. Namreč manj znano je, da je Tomaž Hren v svojih mladostnih letih pisal latinske pesmi. In te pesmi je potem v 80. letih 16. stoletja zbral posebno knjižico z naslovom Knjižica pesnitev. In zbral je 73 najbolj uspelih pesmi, no in med temi 73 pesmimi je 5 napisanih tudi v Safiški kitici. Potem približno 200 let za njim najdemo v večjezični zbirki, ki je bila posvečena grofu Juriju Kobencu, 2 slovenske pesmi in ena od teh, katere avtor je bil vipavski župnik Jožef Lovrin, je napisana v Safiški kitici. V sicer precej okorni dikciji, ampak z zelo lepo metrično strukturo. Najdemo jo pri Vodniku. 2 leti poznaje, 1781, v njegovih pisanicah, uvodna pesem Prošnja na Kranjsko modelino je napisana v Safiških kiticah. Ne samo to, te Safiške kitice so tudi nadgrajene z rimami. Vsi enajsterci so rimani. Dalje pri Linhartu, v njegovih Blumenauskrajn, v nemščini, v tej zbirki je Linhart 3 svoje pesmi zložil tudi v Safiški kitici. An die Hoffnung, torej upanju, an den Traum, se pravi snu ali sanjam, in Caligulus Leibpferd, kako bi to po Sloveniji nekaj takega kot Caligulov paradni konj. Tako, no potem pri Juriju Japlju, ki je Safiško kitico uporabil v svojem molitveniku Zbrane molitve iz leta 1786, kjer je prevedel 50. oziroma 51. psalm z naslovom Miserere v 17 Safiških kitic. Pa potem recimo še nekaj na hitro primerov. V Slovenski pčeli najdemo odo v spomin zdravniku, Franco Plemenu, avtor neznan, pa potem Anton Klodič, naš literat in filolog in intelektualec, ki je deloval večinoma na Primorskem, je v svoji veseloigri z naslovom Novi svet uporabil 18 Safičnih kitic, v katere je upletel dialog med učiteljem in zdravnikom. Najdemo jih tudi pri Ivanu Cankarju in sicer Cankar je napisal v Safiški kitici eno pesnitev, ki je bila objavljena v dijaški prilogi rimskega katolika leta 1893 in pa pesem v nekoliko prirejenih Safiških kiticah, ki je šla v Ljubljanskem zvonu pod naslovom Utruje. To so zdaj vse, kar sem navedel, so sicer že znani primeri Safiških kitic, kot zanimivost pa lahko še kak primer Safiških kitic nastalih na naših tleh, ki pa še nikjer niso omenjeni. Recimo, tukaj imamo zahvalno pesem, ki je nastala v 50-letnici Tržaške gimnazije, napisano v Safiških kiticah, in pesem našega prevajalca Franca Merze, ki je napisal hvalnico Francu Jožefu in bodočemu potencijalnemu cesarju Karlu
in jo objavil v Mentorju leta 1917. No pa, če se zdaj ostavimo pri Moletu. Prvi dve pesmi v Satviški kitici najdemo v Moletovi leta 1910 objavljeni pesniški zbirki Ko so cvele rože. In pesmi sta objavljeni v kratkem ciklu z naslovom Odmevi. In kot vidite, že prva pesem ima že sama po sebi zgovoren naslov Safične kitice. Pesem zveni kot nekakšna ljubezenska impresija, deloma celo ekspresija, kje je Mole našel navdih za njo, ne vem, je pa vsebina takšna, bi rekel, izrazito safična, prežeta zelo nežnim erotizmom, takšna, kot so pravzaprav izvirne safine pesmi v grški liriki. Tudi metrična schema je dokaj pravilna, tako le v enem enajstercu malce zašepa, drugače je pa popolnoma pravilna safična kitica. Druga pesnitev ima pa potem naslov Stara cipresa. Tudi ta pesem je preplet impresije in ljubezenske ekspresije, prav tako v pravilni metrični schemi. Je pa v obeh primerih pesmi tako, da v slovenščini, če se uporabi izvirni metrum Safiške kitice, zvenijo te pesmi nekoliko prisiljeno, ker je treba zaradi upoštevanja strukture prilagajati poudarke, ampak to ne zmanjšuje njihove lirične vrednosti. To sta torej prvi dve pesnitvi, ki jo je Mole napisal v Safiški kitici. Leta 1920, 10 let po tej prvi zbirki, Mole izda drugo pesniško zbirko, Tristia ex Siberia. Že naslov sam nam pove, da se Mole navezuje na antične vzore. Kajti naslov Tristia ex Siberia je pravzaprav kombinacija naslovov dveh Ovidijevih pesniških zbirk, njegove Tristia, Žalostink, in epistola ex ponto. Se pravi, imamo Tristia ex Siberia. Torej, zgled me nedvomno povidi. Ni naključje, tako kot je bil nastanek teh dveh Ovidijevih zbirk vezan na njegovo izgnanstvo v Pontu, v mestu Toni. Tako je nastanek Moletove zbirke tudi vezan na njegovo to bridko izkušnjo prve svetovne vojne, ko je po premestitvi na rusko fronto padel v ujetništvo, ki ga potem preživel v Sibiriji. Tega se tudi z nemalo grenkobe spominja v uvodu v to zbirko, še natančneje pa seveda v svojih spominih. Torej, zbirka ima 72 pesmi, razdeljena na dva dela in vsak del je potem razdeljen na manjše cikluse. No in tretji ciklus te zbirke ima naslov v antični obliki, kot nam je prej že moj predhodnik povedal, s kratkim dopisom Saxa Locontur, kamni govorijo. In to se velja zapomniti in bomo videli zakaj. Torej, ta ciklus vključuje 6 pesmi, eno v elegičnem distihu, 2 v heksametru in 3 pesmi v Safiških kiticah. Skupna značilnost vseh pesmi pa je, da se avtor torej zgleduje po antičnih vzorih, imamo vse 3 standardne metrične scheme, in da vključuje, bom rekel, 2 primarna motiva. Motiv smrti in motiv minljivosti. Pa poglejmo zelo na kratko te 3 pesmi v Safiški kitici. Prva nosi naslov Hegezo in navdih za to 13 kitic obsegajočo pesem, kar tudi pove sam Mole na koncu v opombi, je našel v enem od najbolj znanih antičnih nagrobnih, plošč ali stel. Gre približno za 1,5 metra visok in slab meter široko stelo, narejeno iz znamenitega penteliškega marmorja, ki je izdelana, če pogledate sliko, v obliki majhnega svetišča, na iskos, je izraz, ki ga zato uporabljajo.
Arheologi in umetnostni zgodovinari kot možnega avtorja te stele navajajo arhitekta Kiparja Kalimaha, ki je živel in deloval v drugi polovici 5. stoletja ali pa katerega od njegovih učencev. In to stelo so našli leta 1870 v atenskem antičnem demosu Keramaik. Danes je ta stela razstavljena v Nacionalnem arheološkem muzeju v Atenah. In tukaj na upodobitvi je torej upodobljena reliefna podoba Atenke, ki sedi na stolu, noge ima na podnožniku, v levi roki odprto škatlico, v desni delček nakita, najbrž ogrlice, in gleda mar. Nasproti nje vidite služabnico, ki je v tuniki, ki prav tako drži to škatlico. No, in na tem epistilnem delu, to je tukaj le, najdemo tudi napis v grščini, to je tale napis, Hegezo Proksenova, ne vemo ali žena ali hči. Ker gre za enega res markantnih motivov, najdete to stelo pogosto kot predmet znanstvene in strokovne obravnave v literaturi in obdelani so vsi motivi te stele. Od posameznih segmentov, zunanja podoba te glavne protagonistke Hegezo, njen položaj, njen družbeni status, služabnica, škatlica, pomen nakita, njen čustveni izraz, perspektiva, ki je pri tem uporabljena. Mogoče je posebnost te stele v tem, da pravzaprav sam motiv niti ne spominja ničemer na smrt. No, ampak v tej Moletovi pesmi pa seveda ta glavni lik toži nad prezgodnjo smrtjo, nad izgubo dobrin, nad izgubo moža, prijateljic in tako naprej. No in to tragično vzdušje, ki veje iz pesmi, potem Mole nadgradi s tem, da v pesmi nakopiči retorično vprašanje. Skozi 8 kitic kopiči vprašanja. Ne? Kje so sužnje? Ni jih več in tako dalje. Kje si ti, ki si mi bil vse na svetu? Pri tej pesmi pa je zanimivo tudi to, da je namreč v tem liku te Hegezo je našel navdih tudi Marcel Proust za svoj leta 1919 izšli drugi del romana Iskanje izgubljenega časa pod naslovom V senci cvetočih deklet, ki ga imamo tudi v slovenskem prevodu. In kot drugo, da Mole ni bil edini, ki je napisal pesem na to temo, najdemo to pesem, je napisal tudi, torej o Hegezo, tudi mačarski pesnik, pisatelj in prevajalec Mihali Babic. Še to, ta pesem je torej v Safiških kiticah in nadgrajena je tudi z rimo, s prestopno rimo, se pravi vsak drugi vers verza si ugovarja. Drugo pesem je Mole naslovil, torej drugo pesem v Safiških kiticah je naslovil Milonska Venera. Oziroma Milonska Afrodita, se pravi čujem. Se mi je zapisalo, Milonska Afrodita. Tudi ta pesem se navdihuje ob stvarni antični umetnini. Ob 202 cm visokem kipu iz paroškega marmorja, domnevno boginje Afrodite, rimske Venere, ki mu manjkata obje roki. In torej, avtorstvo tega kipa so prvotno pripisovali znamenitemu atenskemu kiparju Praksitelu. So ga pa našli leta 1820 na grškem otoku Milost v bližini ostankov antičnega gledališča in od tam je potem po spletu okoliščin prišla v Francijo, namreč tedanji francoski veleposlanik je ta kip potem podaril kralju Ludviku 18., ki ga je potem dal razstaviti v Louvru, kjer je še danes. Enako kot v prvi pesnitvi je tudi tukaj Mole posebej po osebitvi in uporabil je enako tudi prestopno rimo. Če samo za primer
Žrtvuje tuje strasti oblasti, zimo mimo, sinje boginje, prazna neizrazna, nebeški, človeški. Poseben učinek v tej pesnitvi pa ustvari že njen sam začetek. Ne? Začne se tako, stoj popotnik mladi korak ustavi. Zakaj? Zato, ker tukaj pravzaprav mole v slovenščini uporabi dve formulaciji, ki sta bili tipični za nagrobnike, sicer novoveške nagrobnike. To sta stavi ator, postoj popotnik, ustavi se in siste gradu, počakaj. Ustavi korak. Zdaj pesem res zaznamuje eno tako melankolično vzdušje samote, ko ta boginja, ta kip, toži nad svojo samoto, kako so vsi olimpski bogovi mrtvi, kako ji nihče ne izkazuje čaščenja, vsi so umrli, ostala je sama. In večkrat se skozi to pesem ti izrazi samote tudi ponovijo. Kaže pa tudi sama pesem, kako dobro je Mole poznal ozadje tudi najdbe. Ne, Afrodita v pesmi govori o tem, da je njena lepota okamnela v tej sobi strti. Ne. In res je bil kip najden v eni porušeni niši tega nekdanjega antičnega gledališča. No, tretja pesem je pa potem naslovljena Thanatos. Tudi za to pesem je značilna poosebitev oziroma prozopopeja in prestopna rima. Tukaj pa ne najdemo nekega oprijemljivega indica, na katero umetnino ali motiv se je pri tem Mole opiral. Tukaj vidite na uprizoritvah tri antične upodobitve Thanatosa, poosebljene smrti. Ne? Pravzaprav mi bi morali reči smrtnika, ker v grščini je smrt moškega spola, pri nas je ženskega. Je pa ta pesem kljub temu, da nam vsebino podaja sama smrt, je pa kljub temu precej optimistična, precej bolj lirična. Motiv smrti, ta prihod smrti je predstavljen kot neko olajšanje za ljudi, kot oddih od vsakdanjih muk in tegob. Smrt je sicer neizprosna, neizbežna, ampak prinaša neko umiritev, nek odpočitek. Kaj imajo vse tri pesmi skupnega? Prvič, bi lahko rekli, da so umetnostno zgodovinsko pogojene in se navdihujejo od antičnih delih. In zdaj nam je tudi jasno, zakaj pripišemo le Saxo Locuntur. Kamni, se pravi kamniti, ki bi govorijo. Izhajajo iz antičnih tematik, uporabljena je antična forma, satviška kitica. V vseh pesmih imamo motiv smrti, minljivosti in večnosti. In v vse se tudi vpleta motiv ljubezni. V vseh treh primerih je uporabljena prozopopeja ali poposebitev, se pravi, ta umetnina posebno nagovarja bralca. V vseh pesnitvah je tudi uporabljena ta prestopna rima. In kot zadnje, kar je pa sicer ugibanje, ampak je povsem mogoče, da se je pa Mole pri tem zgledoval po tako imenovani palatinski antologiji. Tu gre pa za zbirko krajših grških pesnitev in epigramov, ki so jo našli na začetku 17. stoletja v Heidelbergu v knjižnici in obsega skoraj 3800 epigramov, skupaj približno 23000 verzov, ki so nastali med 6. stoletjem pred in 10. stoletjem po Kristusu. In celotna 7. knjiga te zbirke je posvečena, pravzaprav prinašena nagrobne napise. In mnogi od teh nagrobnih napisov enako direktno nagovarjajo bralce. In zdaj pa še vprašanje, kje oziroma kdaj se je Mole seznanil s satviško kitico. Zdaj vemo, da je začel svoje šolanje v Trstu, kjer je v šolskem letu 1898-99 bil vpisan v prvi B razred, to imamo tukaj izvestja Tržaške gimnazije. Potem pa je oče dobil službo v Novem mestu, družina mu je potem sledila na Dolenjsko. Že naslednje leto ga najdemo vpisanega na Novomeško gimnazijo.
No in tu se je Mole znašel v čisto novem okolju, precej bolj slovenskem, precej bolj narodno zavednem, ampak nič kaj manj občutljivem glede vprašanj jezika in narodne pripadnosti. Vsa leta je bil odličnjak, ampak pustimo zdaj ob strani vse njegove te dijaške dogodivščine. Kaj bi ga lahko tukaj povezalo s Safiško kitico? Zdaj, pri pouku grščine, ki se je v gimnazijah začel v tretjem razredu, so potem dijaki po dveh letih slovničnega pouka v petem razredu začeli brati izvirna grška besedila. Seveda pa ni bilo podrazno mogoče misliti, da bi kar se kakorkoli srečali s kakšnimi sapfinimi pesmimi. Kajti vsa ljubezenska tematika, sploh pa erotična, je bila iz gimnazijskega pouka izključena. Druga možnost pa je, kar je pa verjetnejše, da se je pa Safiško kitico srečal pri pouku latinščine. Namreč v osmem razredu so pri lektiri latinski brali izbor iz Horacijevih pesmi. In med tistimi pesmimi, s katerimi se je tu Mole srečal, so tudi tri v Safiški kitici. Slovnica, ki so jo takrat uporabljali, slovnico je napisal Slovenec, ena prvih slovenskih slovnic, Valentin Kernover, in vse slovnice tega časa imajo navado, da je na koncu en dodatek o metriki. Ampak tam Safiške kitice ne najdemo. Najdemo samo heksameter in pentameter. In tisto gradivo, s katerim se je, kjer je pa gotovo se srečal in seznanil Safiško kitico, je pa to. To so pa kritična izdaja Mihaela Pečeniga, ki so jo uporabljali za branje izvirnih besedil. Tukaj vidite, imate čisto spodaj predstavitev male Safiške kitice. In še tole. V svojih spominih omenja, da ga je v osmem razredu učil Fran Detela, ki ga je označil kot tem počutnega človeka, dobrega in vestnega pedagoga, ki so se ga sicer bali, ki pa nikomu ni storil nič hudega, zanašljene krivice. In posebej omenja, bil je hudomušen, kadar smo brali Horace. Sicer se je pri obeh klasičnih jezikih Mole srečal z enako težavo, kot jo omenjajo mnogi sodobniki, namreč, da je bilo, če ga citiram, le malo takšnih učiteljev, ki so znali mladino res uvesti v svet klasične antike in zasejati v mlade duše pravo razumevanje njenega duha. Poleg Detela je imel zelo lepe spomine na svojega učitelja Amata Škerlja, ki je takrat zaključil študij v Gracu in za njega pravi, da je bil njegov pouk resnično v novem, živem duhu pojmovana antika. Samo kot zanimivost, Mačker je bil tudi eden najboljših prevajalcev Horacijevih pesmi, ki jih je po njegovi smrti objavil Anton Sovre. Vprašanje, se je Mole mogoče srečal Safiško kitico v času študija? Če gledamo njegove vpisnice, bi rekli, da ne. Kajti edina metrika, ki jo je poslušal, je bila v letnem semestru 1907. Pri Filipu, torej romanistu Filipu Augustu Bekerju, ko je poslušal predavanje iz francoske metrike. Na filologiji ni mogel poslušati predavanje, ker do leta 12. je doktoriral, na klasični filologiji ni bilo predavanje iz področja metrike. Za sklep. Kakšne so zdaj, če gledamo skozi prizmo filologa, temo letove pesmi v Safiških kiticah? Lahko rečem, da so pravzaprav, če gledamo izvirne pesmi, ki so nastale v tej kitici, lahko rečem, da so daleč najbolj uspele. Tudi bolj uspele od poznejših ustvarjalcev, recimo Ivana Hriboška. Tako. Zdaj, kaj je vplivalo na to? Kakšne so te pesnitve, da so nekoliko prisiljene zaradi metrične scheme in tako naprej, to vemo. Je pa tako, Safiške kitice nikjer ne omenja, sicer v spominih, tudi v omenju, ko v spominih govori o želostinkah iz Sibirije,
se dotakne zgolj ozadja nastanka in kritik. To, kar vam pa danes predstavljam, to so pa res, bom rekel danes, domneve, kje iskati vzrok za rabo te forme. Domneve, ampak bi rekel, še kaj verjetne. O antičnih motivih pa da je drugič. Hvala. Lidija Rezoničnik prebrala prispevek Jacka Maja Zapuščina Vojeslava Boleta v poljskih arhivih in pobuda za izdajo spominov v poljski prevod. Majski je žal danes ni mogel udeležiti tega posveta, mi je pa v branju zelo skrajšano različico svojega referata. V svojem kratkem referatu, kratkem, saj se vsak poslušalec ob koncu konference verjetno najbolj boji dolgih nastopov, bom predvsem skušal orisati nekaj raziskovalnih izhodišč, podrobno obravnal zapuščine Vojeslava Moleta v poljskih arhivih, pa bom prihranil za članek v konferenčnem zborniku oziroma monografiji. V okviru raziskovanja življenja in dela Vojeslava Moleta na poljski strani se mi zdi najpomembnejša objava celotnega prevoda knjige spominov, ki priča o življenju srednjeevropskega intelektualca, ki je bil del velikih dogodkov 20. stoletja. V sodelovanju z Jagiellonsko univerzo sem pri Javni agenciji za knjigo Republike Slovenije dvakrat vložil prijavo na razpis za sofinanciranje poljske izdaje spominov. In sicer leta 2012, ko je bila predvidena prevajalka Božena Ostrolenska-Fromček, in leta 2013 s predvidenimi prevajalkami Joana Pomorsko in Joana Slovensko. Vloga je bila obravnavana na razpisih za prevode slovenske književnosti v različne jezike in je bila zavrnjena. Uvrščena je bila v kategorijo humanistika, ki je najmanj zanimiva za sofinanciranje. Spomini Moleta, Slovenca, ki je imel na poljskem bleščečo akademsko kariero, saj je postal profesor na najstarejši poljski univerzi, član Poljske akademije umetnosti ter Poljske akademije znanosti, so pomembno vključevanje v poljsko-slovenskih stikih v 20. stoletju, tako kulturnih kot političnih. Prinašajo številne informacije o povezavah med Slovenci in Poljaki, o dinamičnih in težkih časih nastajanja temeljev nacionalnih institucij, obnovljene poljske države in hkrati v času razcveta krakovskega univerzitetnega okolja. V štirih delih knjige avtor precej podrobno in slikovito opiše spomine in dogodke iz mladosti, časa študija na Dunaju in prva leta bivanja v Krakovu. Sledi opis avtorjeve sibirske odisejade ob koncu Prve svetovne vojne, nato pa začetki univerzitetne poti v Ljubljani, odhod v Krakov in dolgoletno znanstveno delo na Jagiellonski univerzi. Po besedah profesorja Nikolaja Ježa se knjiga zaradi avtorjevega odličnega spomina in sloga ponekod bere kot literarno delo, le da je napolnjena z resničnimi liki in dogodki. Mole je leta 1924 na povabilo Jagiellonske univerze prišel v Krakov, kjer je do izbruha druge svetovne vojne predaval umetnostno zgodovino slovanskih narodov. Po nemški okupaciji Poljske pa se je z družino zatekel v Ljubljano in na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti sprožil akcijo za reševanje aretiranih profesorjev Jagiellonske univerze. Mole, ki se je na Poljskem znašel povsem po naključju, se je sredi 20. let 20. stoletja že zbližal z univerzitetno skupnostjo v Krakovu in navezal tesne stike in poznanstva z najpomembnejšimi osebnostmi novo ustanovljenega centra za slavistiko na Filozofski fakulteti Jagiellonske univerze, torej na studiju slovenske, ki je poleg umetnostne zgodovine raziskoval tudi slovanske jezike in književnosti ter etnografijo. To je bilo dejansko jedro slavistike na Jagiellonski univerzi, saj je bil leta 1950 iz tega centra ustanovljen Inštitut za slovansko filologijo, ki obstaja še danes.
Vojislav Mole v svojih spominih opisuje proces ustanavljanja te pomembne akademske enote in riše vrsto osebnih portretov profesorjev. V tem delu je knjiga spominov zakladnica in vir številnih informacij, ki so za poljsko univerzitetno in kulturno skupnost izredno dragocene. Gre za živo in slikovito sliko vsakdanjega življenja. Poleg tega, da je v tem delu knjige zapisanih veliko danes pozabljenih ali neznanih dejstev, ki so lahko pomembna za poljsko zgodovino pisje, je besedilo obarvano z osebno noto spominov, ki mestoma prikazujejo pisane portrete zgodovinskih osebnosti v zasebnih situacijah in s številnimi anekdotami. Za poljskega bralca in raziskovalca kulturnega življenja na Malopoljskem bodo opisi dogodkov, osebnih izkušenj, zlasti tistih iz prelomnih obdobij zgodovinskih dogodkov v prvih polovici 20. stoletja, zanimivo branje in dragocen vir informacij, posredovanih s stališča Mišleka, ki je bil opazovalec in akter na poljski akademski sceni. Jo komentiral, ocenjeval in interpretiral širše zunanje perspektive, pogosto pa je lahko kritično osvetlil posebnosti poljske mentalitete in navad. Iz spominov, ki jih je avtor zapisal pri svojih 80-ih letih, je čutiti globoko hvaležnost Poljski za vse, kar mu je dala v najpomembnejšem obdobju njegovega življenjskega zorenja. Prvo poglavje četrtega dela knjige se konča z besedami, citiram: "V tistih dneh pred odhodom iz Poljske sem razmišljal o vsem tem, kar mi je Poljska dala. Odprla mi je vrata v svet, napravila je iz mene moža, razkrila pred mano vse svoje zaklade, naravne in duhovne, vso svojo likovno umetnost in dala mi je razumevanje svoje historične poti in me popeljala na vrhunce poeziji svojih pesniških genijev, očarala me je z muziko Chopina, ki me je vedno in povsod opaja, kjerkoli mi zazveni, in dala mi je ženo in rodbino." Konec citata. Glede na nedavna poročila profesorja Gašperja Cerkovnika, ki je odkril, da se v slovenščini izdani spomini razlikujejo od Moletovega tipkopisa, je morda dobro, da se nam pred 10 leti ni posrečilo pridobiti sredstev za izdajo poljskega prevoda, saj bi takrat išla cenzurirana različica. Spomini profesorja Moleta morda niso visoka literatura, imajo pa zelo veliko vrednost kot zgodovinski vir, ki zaradi jezikovne ovire na Poljskem ostaje praktično neznan. Čeprav se je pobuda za njihovo objavo pojavila že leta 1973. Zdi se, da bi bilo treba najprej pripraviti in objaviti kanonično, torej necenzurirano slovensko različico, nato pa poljski prevod. Zadevo otežuje dejstvo, da arhiv Jagiellonske univerze med drugim hrani več kot 370 strani Moletovih spominov in dnevnikov. Deloma v rokopisu, pisati jih je začel že med drugo svetovno vojno, deloma v tipkopisu, večinoma v poljščini. Če torej razmišljamo o znanstveno-kritični izdaji, pomeni izdaja prevoda Moletovih spominov večletni projekt. Kot drugo pomembno točko raziskovanja Moletove zapuščine vidim nadaljevanje digitalizacije njegovega dela, katerega velik del, predvsem literarnih del, je že dostopen v digitalni knjižnici Slovenije. Več kot 80 znanstvenih publikacij, to je tretjino, pa je do zdaj skenirala Univerzitetna knjižnica v Heidelbergu, za kar mi je leta 2009 dala dovoljenje Moletova hči Jadviga Mole Bajer. Med številnimi knjigami, ki so na voljo, velja omeniti zgodovino starokrščanske in zgodnje bizantinske umetnosti, rusko umetnost do leta 1914 in umetnost južnih Slovanov. Slednje delo, ki je zdaj že zastarelo, je bilo dolga leta edini oris umetnosti tega dela Balkana. V primeru pridobitve soglasij dedičev avtorskih pravic je vredno razmisliti o digitalizaciji arhivske zapuščine, ki se nahaja v Sloveniji in na Poljskem, kar bi omogočilo lažje raziskovanje znanstvenikom obeh držav. V Sloveniji je na primer neznana mapa z več kot 130 pismi Franceta Steleta Vojislavu Moletu,
iz let 1912 do 1966, ki jih hranijo v Krakovu. Generalni konzulat Republike Avstrije v Krakovu je šele leta 1996 pripravil prvo razstavo risb iz Moletove zbirke Rudolfa Vahterja, Moletovega sopotnika v sibirskem ujetništvu in poznejšega avstrijskega ekspresionista. Razstavo je spremljal enodnevni simpozij Schnittpunkt Krakau, Krakel, Wittgenstein, Vata, Mole. Razmeroma obsežna in nerazpršena zapuščina v arhivu Jagiellonske univerze je rezultat Moletove donacije leta 1966, ko se je po upokojitvi ženo pripravljal na odhod hčerki v Združene države Amerike, kjer je umrl leta 1973. Moletova habilitacija v grafičnih zbirkah družine Stroganov pa je še vedno v ruskih arhivih. Ko sem pred nekaj leti med daljšim bivanjem na Moskovski državni univerzi Lomonosova skušal pismo in telefonsko naročiti izvod iz Tomska, sem bil neuspešen. V prihodnosti bo verjetno treba obiskati tamkajšnjo univerzo. Čeprav je imela bizantinska in postbizantinska umetnost na Poljskem nedvomno pomembno vlogo v Moletovi znanstveni in pedagoški dejavnosti, je v poljski literaturi včasih mogoče naleteti na očitek, da ni v celoti izpolnil pričakovanj, naprimer, da mu ni uspelo ustvariti poljske bizantološke šole. Pozablja pa se, da je te načrte preprečila druga svetovna vojna. Moletova izjemna učenka Celina Oščekovska je leta 1940 umrla v Braziliji. Anna Mars pa je čez Zahodno Evropo emigrirala v ZDA. Med povojnimi študenti je bila najpomembnejša kasnejša profesorica Ana Ružicka-Brizek, ki je umrla leta 2005. Obstajajo pa tudi dejstva, ki še čakajo na odkritje in kar imenujem skrita veličina Vojislava Moleta. Posreden in manj razviden vpliv na številne osebnosti polske kulture 20. stoletja. Izkazalo se je, da so njegova predavanja obiskovali številni umetniki, med njimi Tadeusz Różewicz, poleg Czesława Miłosza najznamenitejši polski pesnik 20. stoletja, pa tudi slikar Jerzy Tchórzewski. V Inštitutu Ossolineum v Wrocławiu sem pred kratkim naletel na citate Moletovih del v besedilih Stanisława Vincenza, pomembnega polskega prozaika in eseista. Da sklenem, Mole je bil verjetno najpomembnejši posrednik med poljsko in slovensko kulturo v 20. stoletju. Bil je tudi pobudnik in je omogočil prevajanje del slovenskih pisateljev v poljščino, to za Ivana Cankarja, ter pomembno prispeval k širjenju poznavanja sodobne poljske književnosti v Sloveniji. In še zadnji današnji referat Bojana Cvelfarja, direktorja Državnega arhiva, ker pa je gospod direktor v Beogradu, bo njegov referat prebral dr. Andrej Marek. Najprej, da vas pozdravim tudi v delovnem imenu in imenu Arhiva Republike Slovenije in pa seveda, da vam predstavim kar kratek referat, ki pa ga je skupaj s prezentacijo pripravil direktor Cvelfar. Skratka, bogata življenjska pot Vojislava Moleta je za seboj pustila tudi dragoceno arhivsko gradivo, ki ga je Arhiv Republike Slovenije prevzel ter med svoje fonde in zbirke v vrstu januarja 2017. V naši strukturi fondov in zbirk pa najdete v številko 2161.
Prvi bosta po smrti Vojslava Moreta, kraljica njegova hči Jadviga in njegov Šendru. Po nagovarjanju kolega Rafaela Cerkovnika s Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani pa sta se odločila gradivo z darilno pogodbo podariti Arhivu Republike Slovenije. Že prej sta po leti 2016 sama organizirala in financirala prevoz arhivskega gradiva iz Sivčina v Zvezni državi Oregon na slovensko veleposlaništvo v Washingtonu. Za transport iz ZDA v Ljubljano pa je na to poskrbelo veleposlaništvo, konkretno Nuška Zakrajšek in tedanji veleposlanik v Prvoli Cer. Dragoceno gradivo je bilo v arhivu urejeno in popisano po leti 2019, ter je tako postalo dostopno javnosti v arhivski čitalnici. Popis gradiva pa je dostopen preko naše spletne strani oziroma spletne povezave, ki je rečeno virtualna arhivska čitalnica. Ker gre za izjemno zanimivo in dragoceno gradivo, zasluži kratko predstavitev. Povem pa naj, da je gradivo, torej posebni fond Vojslava Moreta urejeno ki veljajo za osebne fonde in sicer razvrščene glede serije. Prva serija obsega osebne dokumente in predmete iz obdobja na letoma 1906 in 1963. To je na primer za Moretovo maturitetno spričevalo, domovnico, univerzitetno diplomo, imenovanje za rednega profesora na katedri za distantologijo Univerze v Ljubljani, pa recimo za dekret o imenovanju za umetnostno-zgodovinskega asistenta Centralne komisije za ohranjanje spomenikov, na primer poljski potni list, potrdilo o podelitvi medalje, dovoljenje za vstop v ZDA, pa vse do smrtnice. V tem sklopu hranimo tudi nekatere njegove posebne predmete, kot so pisala ali na primer oblikovanje. To serijo nadaljujejo tudi osebni dokumenti njegove soproge Elenore, na primer potni list, izkaznica narodne milice, dovoljenje za vstop v ZDA, potem hčere Jadvige, krstni list, razne izkaznice spričevala in pa sina Marjana, na temo spričevala izkaznice pa tudi osmrtnica. V drugi seriji so razvrščeni številni osebni adresarji in posebnice številnih bolj ali manj znanih ljudi, s katerimi se jim le srečeval oziroma bil z njimi kakorkoli v stiku. Tretjo, zelo pomembno serijo tvorijo dnevnik. Vojislav Mole je nam začel pisati dnevnik že 18. novembra 1903. Prvi zvezek sega 17. februarja 1904 in obsega tudi nekaj njegovih pesmi. Iz Moletovega mladostniškega obdobja sta shranjena še dva zvezka, in sicer za obdobje med 22. januarjem in 25. novembrom 1908, ter 20. junijem in 13. julijem 1910. Sledi daljši premor, naslednji zvezek se počne šele s 14. aprilom 1933. Z redkimi premori potem sledita zvezka, ki obsegata zapise do 31. avgusta 1936. Na to pa se dnevniški zapisi nadaljujejo z 18. februarjem 1942 in z redkimi prekinitvami sledijo vse do junija 1973. Zanimivo je, da je Mole dnevnike pisal z zelo drobno pisalo, tako da je brez povečevalnega stekla skoraj da ne mogoče prebrati. Sicer pa je Mole opis svoje življenjske poti, kot smo že slišali pri Slovenski matici leta 1970, izdal tudi v knjižni obliki pod naslovom iz knjige spominov. Kot pa je že omenjeni kolega Gašpar Cerkovnik ugotovil in objavil revije Arhivi, ki je izdajal primerjal z opisom iz Narodne univerzitetne knjižnice, je knjižna oblika precej okrnjena. Zato so za detaljno vključevanje Moletovega dejstvovanja še toliko bolj pomembni pač njegovi ohranjeni dnevniški zapiski, prav tako pa tudi za tudi popis za knjižno izdajo, ki je v zapuščini ohranjen v naslednji seriji. Če
Četrta serija namreč nosi naslov Rokopisi in popisi strokovnih in znanstvenih člankov ter spominov. Rokopis spominov je pod naslovom knjiga spominov uvrščen kronološko v 7 popisnih enot. V tej seriji se nahajajo še popisi ali ti popisi njegovih naslednjih znanstvenih in strokovnih prispevkov ter literarnih ustvarjanj. Bizanc, pot na zapad, moja pot klikovni umetnosti in njegi zgodovini, zgodovina umetnosti v osmanskih deželah, freske od cerkvi Svete Sofije na Ohridu kot vizantinski humanistični spomenik 11. stoletja, potem poročilo v knjigi Duška Kečkemeta o Ivanu Meštroviću, Novi stari vek, ikone, Bizanc, njegova umetnost in njeno polje, slikarstvo, skulptura, mozaiki in ikone, arhitektura, Andrej Ljubjev, Pipa Dobaka, Ivan Cankar, pesmi, bizantinska umetnost, podlage in vprašanja, zgodovina umetnosti in zgodovina humanizma in tako naprej. Naslednjo peto serijo predstavljajo separati njegovih strokovnih člankov in prispevkov. V slovenskem jeziku so to Drago Tinoketeju, pesem, Les šumi, Sonice in ciprese, Umetnost in narava, Švici, Ela, Krakovsko gledališče, Iz globin in Rimska razmišljanja. Največ separatov je za dela, ki so bila napisana v polskem jeziku, na primer zgodovina umetnosti kot zgodovina humanizma, študija umetnosti prvega tisočletja našega štetja, velika umetnost majhnih mojstrov, te problematiki slavanoznanstva v zgodovini umetnosti, Babel in Dalmacija, predstavitev estetike v najzgodnejšem srednjem veku in dve pismi Zima. Po en separat je v nemškem jeziku, naslov dela je Položaj Dalmacije v umetnosti srednjega veka na renesanse in v francoskem jeziku dva problema v relacijah med Francijo in vzhodno Evropo v predromanski umetnosti. Najobsežnejši del arhivskega fonda, to vsebinsko vredno tudi najpomembnejši, poleg spominov seveda, predstavlja 6. serija, kjer hranimo korespondence. Ohranjenih je sorazmerno veliko pisem, urejena so kot je navadno po korespondentih, ki jih je kar 108. In sicer v državnih organov, založb, univerz, akademij in drugih javnih ustanov, sorodnikov, prijateljev in znancev. Med korespondenti velja izpostaviti na primer naslednje slovenske umetnostne zgodovinarje Franceta Steleta, Marjana Zadnikarja in Emilijana Cevca, potem poljska umetnostna zgodovinarja Klementino Žurovsko in Vladislava Tatarkijeviča, slovenskega literarnega zgodovinarja Antona Slodnjaka, poljskega literarnega zgodovinarja Tadeuša Grabovskega, ukrajinskega literarnega zgodovinarja Nikolaja Sivickega, italijanskega orientalista Gianroberta Skarča, srpskega arheologa in zgodovinarja Svetozarja Radojčiča, hrvaškega akademskega kiparja Vanja Radavša, slovensko jezikoslovko Bredo Borelec, poslovanskega zgodovinarja in pisatelja ruskega rodu Georgija Ostrogorskega, potem francoskega teologa Jeana de Manaska, slovenske slikarje Miho Mareša, Božidela Jakca, in Vojmo Janca Makusa, pa poljskega filologa Viktorja Jakubovskega, francoskega arheologa, ukrajinskega rodu Andreja Grabarja, pa recimo za konec slovenskega slavista in pesnika Tinta Debeljaka. Sedmo serijo sestavljajo razni zapisi in spiski Vojislava Moreta, pa potem razne drobnarije, če tako rečem, iz resnih časopisov, razne računje, letalske pozornice, vstopnice, Moretove skice, predavanja na Univerzi Oregon ter itinerar potovanja profesorja Dina Mukenza v Evropo. V 8. seriji se nahajajo fotografije na razglednice. V prvi pod seriji posebne fotografije Božina Mule, na to nad poslanjem poslanja razglednice raznih krajev, ter na razglednice in fotografije z upodobitva v Ljubni. V zadnjo, 9. serijo, so uvrščene knjige.
tih arhivisti sicer ne izjemoma uvrščamo v arhivske fonde, ker pa gre za eni strani za pomembno osebnost in posebej za njegova avtorska dela, se nam zdi ta izjema pač upravičen. Serija tako zajema razsvet nemoletove izdaje. V slovenskem jeziku zbirko pesmi Tristia ex Siberia, leta 1920, ter Umetnost iz leta 1941. V polskem in slovenskem jeziku imamo dela Ruska umetnost do leta 1914, prišla je leta 1955-57. Umetnost v Jugoslovanu, prišla je leta 1962-65. Ter v polskem jeziku zgodovina staroposčanske in zgodno-bizantinske umetnosti iz leta 1931, Ivan Meštrovič iz leta 1936, Ruska ikona 1956, Ticija 1958. Vsega skupaj, da zaključi, je sicer le dober meter oziroma 12 takovskih šlatov gradiva iz obdobja 1903 do 1975. A gre za izjemno dragoceno gradivo, ki se je s prizadevanjem že v začetku prispevka omenjenih deležnikov, torej našel svoj dom na mestu, ki se za tako obsebnost torej se dobi v slovenskem državnem in nacionalnem arhivu. Hvala lepa. Vprašanje, zdaj pa prosil, Lidija, ti ne boš zastopala gospoda Maja, ne? Alen pa Matej, če bi se pridružila, gotovo se prišla vprašanja. Jaz bi imel nekaj vprašanj, če sem postavljal. In sicer, najprej bi imel vprašanje za Alena. In sicer, zdaj, ko sem malce razmišljal na tvojem prispevku, se mi zdi, da bi bojo jaz vam le pravzaprav eden najbolj izobraženih slovenskih pesnikov, vseh časov. Kako da je objavil docent Univerze v Tomskem pesničko zbirko, na takem nivoju praktično drugih pesnikov vseh časov ni bilo. Mislim, da je. Ja. No, ampak v bistvu tomu ni prineslo sreče literarne. Danes bi jaz pomislil, da danes bi bili navdušeni nad literaturo in umetnostjo, kako se to preliva. V tistem času pa očitno to ni kaj dosti pomenilo. Jaz se spomnim, da je v njegovih spominih tudi en odlomek, kjer pravi, sicer ne pove, kdo mu je to izrekel, ampak nekdo mu je rekel, ne spodobi se biti pesnik, pa profesor na univerzi. Zdaj, to je predhodnik, ne, na katedri se s tem ne bi strinjal, recimo. Ne. Ja. No, ampak po drugi strani, ne, ti si predstavil nekaj teh starejših pesnikov, prikazal nekako njegovo filozofijo, po drugi strani se pa zdi, da ta poezija vendarle, čeprav je takšna podlatistična, ne, parnasovska, to je po mojem najboljši izraz, ne, da ima pa ogromno nekih takih modnih izrazov, teorija, hipoteza. Prav to je le literatura 20. stoletja. Ne. Seveda, absolutno. Še par vprašanj zastavljamo tako kratko. Omenjajo Danteja in Rilkeja, od teh vplivov, zdaj mi so komparativista, jasno komparativisti iščemo vplive, mogoče bi bilo treba razmišljati še o romanskem svetu. Ne? Absolutno. Baudelaire se omenja v spominih, da so ga brali tam. Verlaine verjetno, pa mogoče, ne, vendarle je on bil poročen z Elo, spravi nek tak trubadurski amor de l'homme, ljubezen iz daljave. Kako? Kaj misliš? Jaz mislim, da celoten ta romanski spektr pride v njemu. Vsi to bil navezan na ta romanski prostor. Tukaj imamo zelo zanimljiv kontrast na te druge zbirke. Ne? Kjer je pač severnjaška potem izgnanstvo in te, pravzaprav, te motivi, ki podobja. Hrati pa več časa. Ne? Pač, tudi neka ekvenc, ki ni po Adi. Tako da, jaz mislim, da je tukaj veliko gradiva za te primerjalne analize, ki imajo ta potencijal, no, da lahko v bistvu omogočijo na neko novo, tudi novo presojo, vrednotenje in
mogoče malo korigirajo, ne, da te očitke formalizma, mogoče naravnatizma v tem slabšem pomenu besede. Ne. Tako da, jaz mislim, treba se mogoče, nekoliko bo treba tudi ta zgodovinski kontekst malo rekonstruirati, kaj je pravzaprav sodobnik v tem tako imenovanem formalizmu. In te neki prazni vsebini, kar je težko bi lahko rekel, da je presebina prazna, saj v drugi zbirniški knjigi vidimo, da je tukaj cela neka epopeja eksistencialnih, ne samo nekega znanstva v smislu ne, nekih družbenih političnih razmer, ampak tudi eksistencialne krize, ne, ki pa je zmeram bila ne, tista, ki je vse od romantike naprej ne, dala težo poezije. Tam, kjer ni nekaj eksistencialno zavezujočih tem, ne, potem lahko učitamo formalizem in izumetničenost in tako naprej. No, vse, jaz meni bo gledal predvsem nekako dobro v spominu tudi zaradi pesmi Albatros, ki seveda za Bodlerovim Albatrosom nima kaj dosti skupnega. Ampak vendarle se tukaj pojavljajo motivi, ki jih pač do zdaj ni bilo. Ne. Namreč Japonska, tako vam je, ne to, kar nas seveda spominja na Bodlerovo liriko in tako naprej. Vzhodnoazijski motiv, no, kje pa je v Sloveniji? Jaz sem niče ni videl tega od blizu. Tako da tukaj je po svoje čudno, ne, ta neka nepripravljenost. No, očitno je bilo takrat res na univerzi v Ljubljani tako, ne, da ali si pisal pesmi, ali si pa znanstven. Te povezave, ja, ki je danes pravzaprav za marsikoga. In to je ta očitek, ne. To je ta nek učitelj, ki se je potem prijel, ne, pesnikojoč umetnosti se zgodil. Ja. Kaj pa je tega treba zdaj, ne? V resnici, ne, ali si eno, ali si drugo. To je hujše bi bilo... Nek predsodek v resnici, ki je bil tukaj v tem času. Hujše učitek bi bil umetnostno zgodovinskojoč pesnik. To je mogoče. Ja, hvala lepa. To je obstaja. Ja, ja, no, sej. Še kakšno vprašanje za kolega Alena? Bomo šli kar od referata do referata. Potem Molej in Antika, ne, še tako, ti si tako rekel, da bo še dodal kakšne motive in tako naprej. Zdaj, po drugi strani, to, kar smo slišali, je pa ta poezija se zdi zelo antična. Ne. Zdaj, seveda Molej je bil po študiju, ne, smo bili bolj romanist, slavist, umetnostni zgodovina. To pomeni, da si je zbiral panoge, ki so bile takrat izrazito moderne. Kdor se je želel odlepet od klasične gimnazije, je vpisal romanistiko. Ne. Večina, ne, kot vemo, so že pobegali od klasičnih gimnazij in zato niso pač študirali klasičnih jezikov. Nemščine sploh niso študirali, zelo radi so imeli pa romanistiko, ker je to pomenilo študij francoščine in je to pomenilo neka bolj zahodnoevropsko perspektivo. Ne. No, umetnostna zgodovina je bila tudi razmeroma nova panoga. Ne. Pravzaprav sta te dva začetnika, prej omenjena profesorja. No, ampak zdaj, v redu, omenil si Sapfično kitico pred romantiki. To je do neke mere razumljivo, ker vemo, da so pač pred romantiki iskali svoj izraz. Linhart, ne, je tudi prevajal Osjana v strogo formo, ne, čeprav je to ritmična proza. Omenil si Japla, ki je prehajal Mizerere v Sapfično kitico, kar je sploh, ne, zelo nenavadno. Ne. Ampak zdaj tisto, kar me zanima, zakaj pa tak formalizem, vendar je strog formalizem pri molitvi? Verjetno, torej, za vse te pesmi, ki so napisane v Sapfiški kitici, kot rečeno, vse te pesmi so tudi vsebinsko zaznamovane. Vse pesmi zelo spominjajo na to melično, antično melično liriko, za katero sta značilna po ene strani melanholija, na drugi strani pa opevanje ljubezni ali pa motivi, kot tudi smrti, ki je lahko tudi pozitivna. Ne? In zdaj, zakaj se je odločil za to,
Dobro vprašanje, ampak mislim, da v teh danih primerih, teh treh, ne, prvič iz motivnih razlogov in na primeru Hegezo ne, in Miloške Afrodite, prav zato, ker bolj sapfične tematike, kot je pa to dvoje, si pa težko pri Moletu je ni, in si pravzaprav težko zamislim. Ne glede na to, kakšna vsebina, ampak dejansko tisti osnovni motiv, ne, to je pravzaprav dejansko takšna bi bila sapfina poezija, če bi bila usmerjena nekoliko drugače tematsko kontemplarno, kot je. Ampak recimo meni to, kar je že Gašper prej povedal, v bistvu verjetno na te katedri za klasično arheologijo ni bil najbolj srečen. Verjetno bi bil najbolj srečen, če bi lahko predaval renesanso. A se motim? Ja, to reče. Ja. S tem, da seveda, ne, če bi bil bolj srečen, bi bil arheolog in bi potem mogoče šlo, bi šle te stvari precej drugače. Ne, naprej. Ampak v bistvu ga je pa vrtele tudi v antiko ne, neslo. Ja, vedno znova in tudi recimo tudi v drugih pesmih, ne, recimo zanimivo je, ki ima v tej zbirki Želostinke iz Sibirje, ima eno pesem, ki je napisana v heksametru. In sploh ne veš, kam bi jo uvrstil in pa na koncu najdeš samo eno ime, Lalaga. In ko začneš primerjati antične motive, vidiš, da gre za motiv iz Horacija, ki je pa pesem posvečeno tej heteri, Lalagi, napisal sapfiški kitici. Tako da, očitno ga je ta sapfična kitica zelo navduševala. Je v njej najdel ta primeren izraz, pa ne samo za to ljubezensko tematiko, ampak dejansko to, kaj ne rečem, zelo močno, čustveno, obarvano, splošne teme, zlasti v povezavi s smrtjo. Ne? In meni se zdi to osebno res fascinantno ta povezava stvarnih antičnih verov, ne? Ki jih skozi neko svoje videnje položaja prelije v antično formo. Ja, to je še vprašanje za Teja. Jaz bi bil še tisto, kar je bilo že vprašanje, ker si se samo vprašal, Matej, kje bi dobil ideje, ne? Ja. Takoj, ko si se samo vprašal, sem jaz namreč pomislil na tistega, ki si ga potem na sliki pokazal, Amata Škrlja, torej, ne? Ja, kot profesora na gimnaziji. In sem seveda pomislil tudi na to, ker sem s te gimnazije, pa sem veliko literature te prebral, torej on je bil zelo priljubljen med dijaki, ne, tudi kasneje, seveda je znana intelektualna širša rodbina, no, da se vrnemo prej k Gašperju, njegov brat je recimo Amata Škrlja eden prvih prejemnikov te štipendije, torej za bodoče profesore na Ljubljanski univerzi, torej na pravni Milan Škrlj, ne, torej da vidimo, kakšen je ta ozek krog intelektualstva. Ko smo prej razdajali. Po drugi strani imamo tudi, zdaj ne vem točno, katera leta je bil, če bi lahko še pre kakšne druge predmete, ker konc konc je bil tudi profesor slovenščine, mislim, da je nekaj časa dol bil profesor Vester, ki je bil kasneje avtor tistih vseh učbenikov iz 20-ih let, pa šolski inšpektor ministrstva za prosveto za gimnazije, pa ne vem, kaj je bil. Torej, je le ena taka ekipa, da lahko bi človek pomislil asociacijo dobil, da bi se seznalil s to vrstnimi, tudi če ni bilo v učnih načrtih, da so imeli dosti širše profesori, ki so dosti širše znali verjetno zainteresirati zunaj od tistih. Konec še zdaj imamo profesora na gimnazijah, ki hoče imeti učbenik ne na 200 srednjih, na 690 izmed tega okvira na smeh. Vsekako, no, za Vestra konkretno mislim, da imam prav spomin, vse ga omenja v spominu. In omeni, da ga pravzaprav ni učil, ampak da je bolj bil v funkciji njihovega varoha, da jih je bolj pazil po tej disciplinski strani. Je pa tako, tudi vse te navedbe, ne, kje bi lahko, to so zdaj zgodno bilo, ker res nekjer sem se zelo trudil najti, da bi pri samem letu našel, ki je kak namik na to, zakaj se je odločil, pa nikjer ničesar. Na temu se reči klasična izobrazba, ja, ki je bila zadost velika,
do mature. Ne? Ja. Mogoče nas to fascinira, da po maturi se s tem ne ukvarja več. Ne? Ja. Ampak on je očitno seveda hodil na klasično gimnazijo, kjer sem imel ogromno latinščine in grščine in to je verjetno pač ostalo. Ne? Tudi to je možno, ne, da mislim, šest let tiste obdobje, ko je bil v Rusiji, ne, v ujetništvu, bom rekel, pa so vse se je lahko deloma tudi kaj strokovno udejstvoval, ampak bom rekel, ti nekaj spomini na ta gimnazijska leta so postane. In vemo, da če pogledamo ta ti klasični motivi so pri vseh maturantih vendarle te klasične gimnazije postili neke sledi, ki jih nikoli nisem poradil. Pa če ne drugega, vsaj njih sentence. Ne? Kot je bilo jezikov procentualno pred njim? Procentualno je bilo nekje več kot 45% ur je bilo namenjenih latinščini in grščini. No, pol je to jasno, ja. Da je od nje safična. 45, tako. Drugače pa, ja. Malo sem odmala, tudi Amata Škrla so nekateri štirno varoha, vem, da v enih spominih niso objavljeni, tako kot mu rečel pa to od enega, ki je dol, ki je bil v gimnaziji, je samo iz tistih let, ki je bil že v Sibiri, ne, prav kot študenti že protestirajo pri tem, da mora sploh še nemščin dijaki, da mora sploh še nemščino imeti, mislim, da je bil to razred, ki mu je bil Škrl razrednik, on je bil pa tudi razred lev na Štuklja, no? Da študenti že, dijaki še sem pa te protestirajo in ne bi jim Amat Škrl v razredu rekel, fant je potrte, ne bo več dolgo. No, sej, drugo vprašanje je pa seveda, zdaj, ko smo žitli v Sibiriji, v Tonsku, ne, Molej je imel habilitacijo, ne, in je prišel s habilitacijo nazaj, s kupom pesmi in s habilitacijo, ne. In tukaj se je postavilo vprašanje, zakaj pa je mogoče bil spregleda leta 20, ne. Ker mesto je dobil nekdo, ki je imel manj referenc s področja umetnosti zgodovine. Pustimo zdaj, kaj vemo o Cankarju danes. Ne? Ampak recimo, Izidor Cankar je bil ravno tako pesnik, pisatelj in tako naprej, pa ni bilo to nič problematično. Ne? Recimo, tem, ko mu le pride in mu rečejo, pesmi pa ne smeš pisati, ali pa moš pisati samo še članke. Mislim, to je tista znana zgodba, pravzaprav je bil še prej Mantuan in tako naprej, ampak mogoče se ne bi tega zdelotil, to bo mogoče še. Jaz bi zdaj prišel še k tretji točki in sicer arhivu. Ne? Jaz sem zelo vesel, da je ta arhiv, takrat, ko sem ga rabil, ga ni bilo tukaj. To sem pisal knjigo leta 15, žal bi bilo tega arhiva, ampak zdaj imam priložnost, da se še dopolnim očitno. Zlasti nas bo zanimal ta dnevnik, ne? Ki se tukaj pojavlja, sem pa bo rabil lupo. Ja, hvala sem samo to vprašati, mogoče v navezavi z gospodom Majem. Ne. Očitno, del arhiva je ostal v grad. Del je šel pa čez lužo. Se pravi, tukaj so verjetno bolj osebne zadeve, ker kakor se je spomnim, ne, tam nečki tazga, kar bi moglo narodno, da bi kdo videl. Ne. Mogoče je tam res od strano dragocenosti so očitno v teh štah. Torej, jaz težko gledam, ja. Ker ne poznam podrobno, ampak gotovo pa je upanje, da bi, kolikor bi se rotili priprave necenzuriranih spomenov, kot ste prejemili, bi bilo vredno upoštevati tudi, torej skompletirati tudi virtualne, koliko se reče, pod spomine tisti, ki so hranili. Torej, gotovo ste vsi, ki vas to zanima, dobrodošli v arhivu, res je samo dober meter, kot sem rekel, ampak še nove stvari se bodo že dobro. In jaz sicer direktor precej raje obljublja kot jaz, ampak tudi jaz mirno obljubim, da lahko te stvari zdigitaliziramo in vam prihranimo. Služe obljubla pa spod. Ali pa še pa popustim, skenim pisem. Primam za besedo. Ja. Tako da se mislim, da... Mislim, mogoče bi bilo smiselno, ne, urednica, da bi bil kakšen odlom teh dnevnikov, ne, se verjetno bo prav obsežna debela monografija. Jaz sem pa torej ja. V datumih, ki si jih omenil, a torej te 39, 41, 100 ali niso, ker več je to bilo že vprašanje, veš, ko smo se tudi gospodom veleposlanik omenili ta akcija reševanja profesorjev, v kateri imamo samo oral history, nimamo pa kaj napisanega.
Ker predvidevam, če so ti dnevniki, da bi bilo mogoče kakšna beseda noter, ker druga pa predvidevam, da pri kolikor poznam arhive, SAZU, arhiv za tista leta, ko je bil šel ustanovljen, vse skupaj ni nič. Torej, ne tveti, če bi potem bilo še kaj v univerzitetnem arhivu, če je univerza bila, torej so pa tisti senatni zapisniki, pa dokaj solidni, da se da videti, da je pospočko. Ali mislim, da je to bila akcija akademije? Možno, samo se pravim, pri akademiji pa za tiste leta skoraj, da ni arhiva, ni nač, kolikor sem ga izgledal pred nekaj leti. Sveti, nimamo tega pisma, ki ne bi ga slovenski akademiki poslali, ne vem, kam, v Berlin ali tam. Ja, kot jaz razumem, imamo se pravi od februarja 42 naprej, potem do smrti je v glavnem uporabljeno. 39-40, ja, tisto. Izvolite, ja. I question concerning also this action, because since 1935 you are here in Ljubljana, the Polish Honorary Consulate, with the Honorary Consul Franz Stelle. And most probably some of this action was also through this Honorary Consulate. Maybe in your archive you have some remains, some documents concerning this Honorary Consulate. Since I came here, I started to investigate where I can find all the documents, all of archive of Franz Stelle, and I never got any answer. So maybe if you do have in your archive some remains after Franz Stelle, and maybe there are also some remains of this honorary consulate, where Mollet was very close collaborator after his return to Ljubljana. Well, I'm not sure about Francis Stelle and his legacy, but I'm quite sure that we don't have any records from this honorary consulate, because if the documents are preserved, I'm afraid they are kept in embedded in archives of the state. His letters are kept at Academy. Mm-hmm. Mm-hmm. Ani disertacija zdaj ne ima. Ja, Krmil. Krmil, ja, tako. Samo je ravno leto korespondenca izpustila kaj interesa. Ja, imam pa še kaj ne bi. Aleš? Tvoja beseda sklepna. Moja sklepna beseda bo samo. Videli ste, da se je na koncu malo ekran tresel. To ne pomeni, da je potres, ker ko bi naredili, ker smo imeli pesem Japonska, to pomeni, da so v gorne nadstropje že prinesli, tam, kjer bomo nadaljevali naš pogovor. To ne pomeni, da se bomo preselili vsi skupaj, eno nadstropje višje, veselno sobo, kjer nas čaka pa malce boljša zakuska, tako da bom tam še rekel sklepno besedo, pa še kar kaj povedal, tako da ne bomo, zaradi tega se trese, smo pač v starejši hiši in takrat tega, če tisto trese pomeni, ali da imajo naši kakšno sejo gor, ali pa da so nam catering prinesli. Pravi lahko rečemo samo smačnega. To pomeni, da imamo drugo pauzo, ki bo krajša, da takoj nadaljujemo. Čekaj. Ja, nima pomaze. V slovenščini se temu reče tretja točka, razno ali tekoče zadeva. Ja, ampak pod razno je prazno, ne, se tukaj. Ja. Hvala lepa vsem.